lahko razširim to na splošne nasvete. Ni treba, čisto simpel vprašanje. Punca se zredi, stari. Res je, drga. Ja. Všeč mi je. Amo spet izklopite Mike. Ful je Ti simpel si vprašanje. ekstremen, a ne? Ali nič ne govoriš, ali pa tako skačeš v besedo. Ja. Všeč mi je. Ja, dobrodošli v Piranu. Lepo je videti, da se je pripravljeno tokle ljudi pripeljati za en dialog tok daleč. Tako da jaz upam, da boste res uživali v našem petem, takem malo bolj official live dialogu. Na oder bom pa kar povabila naše glavne tri fante, ki jih itak vsi poznate. In dajmo prosim en aplavz za Janja, Andreja in Klemna. Živjo. Hvala vsem, ki ste se pripeljali vse do Pirana. A je kdo mogoče iz Pirana? A imamo kakšne lokalce tle? Ne. Aha, ena lokalka, pa mislim, da je to ta lokalka, ki je bila že en mesec prej, a ne? Je za en mesec datum sfrila, no. Me veseli, da si zdaj zadela datum. Ne, preveriti moraš, če je kdo iz Murske Sobote. Ja, a je slučajno kdo iz Ker Moskve? to je bila pa cela diagonala. Se ne morem verjeti. A je? Gospodična v drugi vrsti, pa v zadnji eni, to je noro. Ja, svaka čast, svaka vam čast. Ja, hvala, no, spet, evo, tudi vama. Zdaj smo že kar nekaj teh live stvari naredili. Glih ta teden sem malo razmišljal, no, oziroma sem bil malo čustven. Ja, sem videl mail v petek Končno. zvečer, v petek ob 11. zvečer, pa sem bil tako, I climbing good. ja, hvala, ker si me poklical pol. Ne, ampak malo sem razmišljal o tej skupnosti, ki se je nekako ustvarila okoli tega projekta. In ne vem, ne bi mogel tega načrtovati. No, tako. Ne vem, kako ste si vi to predstavljali, ko smo začeli, ampak tole je zdaj, kar klele greste lahko. Zdrav. Ja, in neverjetno je v bistvu to videti. In vsa ta sporočila, ki jih dobivam, jaz vem, da veliko od vas zanimajo podobne stvari, kot nas, zato to poslušate. Veliko ljudi pa ima tudi mogoče kakšne težke trenutke ali pa situacije ali pa obdobja in vidim, da jim mogoče to pomaga, da imajo nek občutek, da za nekaj časa niso sami v tem. In ne vem, ta projekt je meni tako dal, pa premalkrat se zahvalim v bistvu ekipi. Luka v bistvu, ki je že od začetka tega projekta zraven, pa še kar ustraja, tako da upam, da vidi neko vrednost tudi zase. Pa Mojca. Ne vem, vidva sta verjetno veliko več videla, kot jaz takrat. In ta projekt še kar raste pa raste. No? In to me v bistvu nekako preseneča. In ne vem, kam bo to še šlo, pa vama tudi bi se rad zahvalil. Ker tudi nekako, ne vem, ali vidite vrednost v tem, da to delamo. Pa vsem vam, ki spremljate. To nisem imel pripravljenega tega uvoda, ampak tako sem nekako začutil, tako res sem ful hvaležen. Pa neverjetno je videti, da pridejo ljudje poslušati. Iz Murske Sobote. Iz Murske Sobote. V Piran. 3 ljudi, ki ne vejo, kaj bojo govorili. To je res tak zanimiv moment. Kje smo zdaj, Jani? Evo, mogoče lahko s tem začnemo, ker smo 2 epizodi nazaj govorili o tem prostoru oziroma kraju. Neki mojih frendov mi je komentiral, da sem naredil najslabšo reklamo vseh reklam, v zgodovini vseh reklam, ko sem prvič omenil to restauracijo, ker nisem imel namena o tem javno govoriti in pol se je glih tako nekako tisti dialog začel, da ste me vidva začela več spraševati. In takrat sem govoril o tem, da jaz osebno ne jem pic, pa da sem polka zombi, če pojem pico, ampak da odpiram pa pizzerijo. Tako da
je več kot očitno, da ta restauracija ni bila odprta zame, ampak za prebivalce, pa za vse goste, ki prihajajo v Piran. Tudi jaz sem zadnjič dejansko probal pico, ki imamo zdaj brezglutenske pice. Tako da, če bo danes kdo brezglutensko hotel, jih imamo danes. Ali imamo, ok. Vem, da marsikdo, ki štata restauracijo, nima te podpore, da ima možnost gostiti največji podcast v Sloveniji, pa narediti reklamo. Tako da sem bil vesel, pa hvaležen, da sta sama se ponudila, da naredimo tle dialog, tako da hvala. Ampak še bolj mi je bilo pa to pomembno, da se dokaže ta restauracija še pred, imamo tle ta dialog, pa reklamo in sem vesel, da je ekipa v bistvu naredila po ocenah najbolj uspešnih restauracij v okolici v parih mesecih, pa da v bistvu vodja, ki sva nekako skupaj strateško pa idejno to zastavila, ni imel nič izkušenj, tako kot pa jaz ne v tem biznisu. Vse skupaj se je pa začel na tolah, meni čez nagrad. A pokličemo gospoda gor? Ja, jaz mislim, da je nujno, saj smo že zadnjič rekli, da ga bomo. Razen če je zbežal. Mislim, da Rudi ni zbežal, tako da lahko se kar joinaš. Evo, en aplavz za Rudija. A si poslušal prejšnjo epizodo? Ja, nisem imel namena, ampak je včeraj bil deževen dan in nisem imel nič delati. Jani, Rudi ni imel nič za delati. Ja, sem dal premalo tesko v asano. Okay. Ja, sem poslušal in se psihično pripravljal. In sem mislil, da boste že pozabili, ampak nisem se izognil. Ne, vse skupaj lahko nim še tako malo konteksta, pa mogoče tudi malo več pove o tej izkušnji. Vse se je začelo tako, da konc lanskega leta jaz dobim klic, a bi kupili hotel. In jaz nikoli v življenju nisem investiral v nepremičnino, tudi živim v najemniškem stanovanju in nikoli v življenju nisem upravljal hotela in to pomeni, nič nisem vedel o tem, ampak moj odgovor je bil, ja, valjda bomo kupili hotel. A si poznal številko ali je bila tako renda? A je to skem? No in nekako tako zgleda, da sem jaz imel planiran 2-mesečni dopust v Mehiki, ki je izgledal tako, da sem večino dopusta bil na telefonu, kjer smo se pripravljali na ta prevzem. Mi smo v bistvu kupili v paketu to restauracijo, pa bar, pa hotel, pa tako naprej. In nič v tem jaz nisem imel pred dobenih izkušenj pa pojma. Tako da sem v Mehiki bil pol časa na telefonu, pol časa sem gledal pa eno serijo Hotel Impossible, ki je reality show, ki en model hodi po hotelih in jih pimpa in sem rekel, če bom to gledal, če bom vse te sezone dal čez, bom vsaj nekaj vedel o tem, kako upravljati hotel. A si kdaj pomislil, da bi to serijo naredil tukaj v Sloveniji? Da bi ti bil ta model? Zdaj, ko znaš, pa tako. Nisem. Sem imela sklenjeno včasih, če se spomniš, eno tako, ni bila ful resna ideja, ampak sklenjeno, mislim, da še pred tem podcastom sem parkrat debatirala o tem, da bi imela show, kjer ocenjujeva savne po svetu. A se spomniš, to je bila Gay show. Ja. No in potem sem jaz v bistvu 2 meseca delal na tem, da smo sfinalizirali ta projekt, ki je izgledal tako, da sem jaz poklical še par frendov in rekel, a bi kupili hotel skupaj in noben tega hotela ni videl. Do enega meseca nazaj, nekako sem jih uspel pripričati, da sem jaz že vse naučil, da bomo to sfurali. In tako se je ta zgodba začela. In mi letos sploh nismo imeli plana odpreti te restauracije. Ampak ko sem jo videl v živo, sem rekel, pa ta ples gre res hud, dajmo mi čim prej tle probati nekaj narediti. In zato, ker nisem imel nobenih izkušenj, ne s hoteli, ne z restauracijo, sem rekel, mogoče bo to malo prevelik zalogaj. In sem začel iskati gostince, kjer gostinc bi to najel. Ampak pol me je ena stvar zmotila, da s dostimi, ko sem se pogovarjal,
ker sem si predstavljal, da v naslednjih parih letih se mogel javljati te osebi na klic, se nisem najbolj počutil. In sem rekel, moramo tle imeti nekoga, ki bom jaz z veseljem se javil na klica. Ne? In marsikdo je kompliciral in videl to kot projekt, ki mora bili mi zdaj par let, da tle kaj naredimo. In meni se je zdel, mogoče sem bil, zihar mi je koristilo to, da nisem vedel, koliko je to težko, da sem bil malo naiven. In polk sem razmišljal, kdo je ta, ker se bom pa z veseljem javil na klic, ko bojo tle problemi, ker sem vedel, da to bo zihar. Sem se spomnil na tega simpatičnega gospodiča, ki sedi z nami in sem rekel, a bi ti odprl restauracijo. In je rekel, ja, in še lepo sem rekel, imaš 1 mesec časa, ker smo tik pred sezono. In mislim, da na koncu ti je vzel 1,5 meseca. Tako da v bistvu Rudi je uspel to, kar so nam vsi gostinci rekli, da je nemogoče sestaviti vse to skupaj. Zato sem vedel, da se moramo sploh glede na to še enkrat, da mi nismo imeli nič izkušenj, oziroma ti si kot študent v neki kuhinji delal. Ja, kot študent v barih pa restauracijah, ampak tako da, low level. Ja, no in pol jaz kličem vse gostince, ki jih poznam v Ljubljani in sprašujem za nasvet in kažem slike, kaj imamo in kaj se da tle narediti. In vsak mi je dal nasvet, ne se iti tega posla, ki ga nisem upošteval. In potem sem spraševal, kaj bi bilo tle primerno, da kak koncept bi šel tle čez, kako hrano priporočajo. In potem sem z Rudijem naredila eno zelo dobro odločitev. Jaz nisem velik fan inoviranja, sploh takrat, ker nimaš izkušenj. Ko si ti 15 let v nečem, pa to res poznaš, super, probi takrat inovirati, pa narediti nekaj novega. Ampak za nas se mi je zdel, deva najti, kar gre, pa probati to skopirati in že to ni zihar, če bo šlo čez. Že tle je velika šansa, da bo kaj zafrknala. In potem smo našla eno restauracijo v Ljubljani, ki je bila lani najboljša ocenjena restauracija na Voltu. In sem je šel tja na kosilo in šel v kuhno vprašati, kdo je šef. In šefica je bila glih takrat noter in so v bistvu dobila to šefico in sem rekel, mi bi imeli to, kar imaš ti tle, bi imeli v Piranu, ampak pol manj kompleksno, kot imaš ti to v Ljubljani. In tako nekako se je ta zgodba začela, tako da sva imela z Rudijem vsaj nekoga, ki ve, kaj počne, vse je mogel pa Rudi operativno vse to poexecutati, pa v 1 mesecu pa pol nabrati ekipo, tako da evo, te pa lahko ti prevzameš besedo. Ja, hvala. Ja, hvala za ta intro, pa da ste me spravili gor. Ja, v bistvu zame se, kako se je zame začelo. Jani me pokliče, okoli 11. dopoldne sem v pisarni in reče, greva na sprehod. Jaz nisem vedel, kaj bo ta sprehod. In greva čez Tivoli in mi reče, odpiramo restauracijo v Piranu in najprej sam reče, če bi jaz nabral ekipo. Pa sem bil sam tako, ekipa, Piran, restauracija, pol je šlo iz te ekipe, zdaj boš ti to vodil operativno. A znaš pice peči? Tako nekako. In no, pol je iz tega prišlo naprej, tako mislim, je bil to zelo zanimiv challenge, projekt, ki se ga nisem še nikoli lotil in nisem vedel, kako naj se ga lotem. Ampak ja, mislim, da sva se res dobro lotila, kar je bila zame ena lekcija, da delaš s profesionalci. Tudi če ti nisi v tem profesionalc, dobiš profesionalce, ki pa ti znajo pomagati pri tem. Tako da, ja, tudi jaz nisem v bistvu jedec teh pic toliko, sem bolj na brezglutenskih isto in prvo v bistvu sem probal tudi v tej pizzeriji. In takrat sva vedela, to je to, s tem bomo šli naprej. In tako se je nekako začelo. V bistvu sem jaz 2 tedna delal skoraj sam, ker sem pač imel fokus, najdem operativnega vodjo restauracije. In v teh 2 tednih sem imel tako mogoče 50 klicev na dan telefonskih, pač skozi klici cel dan, od jutra do večera. Ja, z Janijem velik, tudi ob 10, 11 zvečer. Tako da, ja,
tako je bilo, dokler nisem najdel prvega vodjo, ki mi je bil res, takoj sva se ujela. V bistvu je bilo tako, da po telefonu sva se ujela, pa sva se še enkrat v živo dobila in se je rekel, ok, to je to, tudi za njega je bilo to. In ja, tako to nam je v bistvu omogočilo, da smo lahko tudi brez izkušenj s pizzerijo, pač vodenje pizzerije odprli to. Kaj pa, mene bi ful zanimalo, kaj so bile mogoče največje težave, ki si jih imel? Pa kako ste, ko ste odprli, pa s temi reviewji, pa vse to, kar smo mi v tisti epizodi govorili, a si kaj tistega, a je bilo kaj smiselno, tisto, kar smo mi govorili? To, kar ste vi. Ja, eno tvojo smo implementirali, to, da dajemo pijačo, tako free shot recimo nekomu za neglih v zameno za review, ampak tako, če vidiš, da je... Prav, free shot je zdaj za vse. Če dajo review. Če dajo review. 5 star. To se lahko še razvije, malo. Ja? Ne, če danes pride ta restauracija na 200 review, kaj jim daš? Ti moš njega nazaj vprašati. Kaj lahko da? Zastojn pizza za vse. Ne, to Ja. tako bo, mislim, to boste že. A sem presenečenje pokvaril? Ne. Ja. Valjda, pice bomo pol jedli. Ja. Tako da ja, boste lahko realno ocenili, ko boste probali pico. No. Tako da to... Težave. Ja, težave. Prva je bila to v bistvu dobiti folk na telefon za karkoli urejati in kupovati in ta gostinski biznis je zelo deluje na face to face, pa zelo tako, da ni to tako, ko smo mogoče zdaj v naši firmi pač navajen, ok, pošleš nekomu mail, ti odgovori takoj, pa se to hitro spelje naprej, pa da je vse v Asani, pa project management, ne, klej je tako, sam na telefonih si in pol noriš iz enega klica na drugega, pa ta sestank, pa tako, mislim, res je tak zelo intenzivna panoga, pač ni nekega sistema, tako kot sem videl. Mislim, mi smo pol upeljali sistem, ko smo zalaufali, ampak na začetku pa tako si all over in to je mogoče največji izziv, no, kako sploh, veš, noben ti ne pove, ok, dej tega poklic za to, tega moraš tako poklicati 10 folka, da ti pol in reče, ta je pa dober za to. Ja. In še zdaj neke stvari čakamo, recimo, pač tako, ker folk, a veš, ni odziven in to mogoče drug pa pač ekipa, a veš, mi smo dali oglase ven, na študentsko delo, zaposlitev, Facebook grupe, karkoli in se je prijavilo, ne vem, več kot 50 ljudi in od teh smo mogoče enega vzeli, ko so se tako prijavili, da jih nismo poznali. Dej več povej o tem, ker zadnjič sem bil, čakaj, kdo mi je to rekel? Aha, bil sem na enem sestanku in mi je ena punca, ki je pač zaposlovala pred kratkim, opisala razgovore v resni IT firmi, da je prišel en model s svojo mamo na razgovor. Ja. In potem sem rekel, ok, kaj pa je pol bilo? Ja, pol sem hiter pač to zaključila, pa sem jasno povedala, da je razlog, zakaj ne bo dobil službe, ker je prišel z mamo in da naj pride sam, če hoče. In tista mama je bila šokirana, ni razumela, zakaj je to problem. Ne? In vse to, o tem smo večkrat govorili, ampak to gre res v take ekstreme, da 21-letnik pride na razgovor z mamo. Ne vem. Tukaj je bilo tako, sicer ne v restauraciji, ampak tukaj imamo tudi pač hotelske zajtrke in nekdo, ki je delal na hotelskih zajtrkih 17 let, mogoče 18, je prišla mama za njega dati odpoved. Da ne bo več delal v hotelu. Ta je bolj badass, tako. Dirty work, mama. Ne, ampak čakaj, ona je prišla sem. Ja, v živo, ja. V živo in je rekla, mojega sina ne bo več. Tako. Jaz pa sem tukaj, ja. Ja. Sem prišel na mest njega povedati, da ga ne bo. Mislim, ja, to s kadrom itak so veliki izzivi. In se pravi, od 50, ko so se prijavili,
tako, mislim, s parimi smo se dobili, no, ajde, mogoče z 10, 15, ostalimi sem pa kar po telefonskem klicu že videl, da ne gre. Kaj pa recimo? Imel si dva ekstrema, ne? Eni so bili full veliki egoti, tako, nekdo, ki je že, ne vem, star je mogoče 40-50 in je že ali delo restauracije, ali pa mogoče bil vodja, ne? In jaz sem takrat ful iskal vodjo in pol pride sam in ga že vidiš, da on bi pač to čist, mislim, ne bi sploh mogli sodelovati, ker bi pač ful po svoje ali pa karkoli. Tako da teh je bilo par, drugo pa vidiš mal v tej gostinski industriji, da je dost takega mal shady folka, ko pač tako slišiš pol iz druge gostilne, da on je tam mal delo, pa pol je kar šov, pa veš, niso bili zanesljivi, no. Verjetno je to res taka panoga tudi, ki ima večji nabor takih ljudi, ki mal... Ja, vsak lahko v bistvu pride pa postane kelner in podobiš svašta noter. Jaz mislim tako, ko pogledam nazaj, sva pa si naredila 3 stvari dobre, ko se fokusiram na vseh projektih na začetku. Ta prvo je to, ko si že rekel ti, da iščeš profesionalca, ki je že tam bil, ki je že to naredil, to je najboljša bližnjica. Čemarkoli sem se v življenju lotil, da sem najprej naredil 10 klicev, 15 klicev in prvi mesec samo poslušal in se učil. Dosti folk ima že tle problem, ker ne zna dati ega na stran in že s prvim dnevom imajo oni kaj za pametovati. Jaz pa ti, ki se mi zdi, da sem imel dober job, 2 meseca sem bila tiho. Ne veva nič, vi veste vse in samo poslušala sva ta 2 meseca. Razen tega, da tega ne odpirati. Kaj da? Da? Razen tega nasveta, da ne odpiri restauracije. Tega nisi upošteval. Ja. Druga stvar to, da vsaka malenkost, vsaka stvar, ki na začetku zgleda kot malenkost, na koncu ni malenkost in zelo poveča kompleksnost projekta. Dam nek brezvezen primer. Dati pate na mizo. To v prvih 2 mesecih je del, kad si imel 15 naredil dobene razlike na upsideu, ampak kompleksnost, ko se sliši, ja, sam pati so. Ma niso sam pati, moramo te pati dobiti, kupiti, moramo pasati noter, potem moramo to eden prat, potem moramo je dost na zalog. Zgledam, tle je zdaj ful enih stvari, ki se mora ene v prvih 2 mesecih ukvarjati, pa niso ključne za uspeha, ne? Mi, recimo, v tej restauraciji smo šli še toliko ekstremno, da ne postrežemo zraven vilc pa nožev. Ti pribora ne dobiš, te pince se je z rokami. Če hočeš, dobiš, ampak večina folka v bistvu itak sede jesti pol z rokami. Tako da to se sliši tako malo brez veze, ampak ko daš ti 200 teh nepomembnih malenkosti stran, lažje speleš nek projekt na začetku, ni preveč kompleksna. Ne? In tle sem jaz skozi tudi težil, ker vsak je pol z nami začel delati, ja, pa lahko še tisto, ja, lej, lahko še bomo, sam to, ko se zdaj sliši, sam še ena mala stvar, ni sam še ena mala stvar. Na koncu jih je 200 in kompleksnost gre 10x. In ti na začetku nočeš kompleksnosti. Moš biti hiter, moš biti agilen, in potem tretja stvar, da... A smem sam tukaj, ker to je tak ful dober framework, ker smo se glih zanč znotraj Astre pogovarjali, ne? Jaz sem se enkrat zbudil, pa sem videl, ok, mi nimamo napisanih vrednot, vizije, se pravi, zdaj se pridružujejo neki člani ekipe in dobro je, da imamo vsaj nek tak enostavne vrednote posinkane med sabo. Kaj mi tukaj delamo, pa kako delamo? In samo eno bom izpostavil, ker se mi zdi ful pomembna. Do the stupid, simple thing that works. In pol tako, kad ti delaš nov proces, kad delaš novo funkcionalnost, kad delaš karkoli, kar je zelo kompleksno, ali pa v restauraciji je veliko stvari kompleksnih, te lahko hitro zanese v stvari in delaš kompleksnosti. In skozi, da se nazaj, se pravi en korak nazaj, pa rečeš, a je to stupid, simple thing, ki bo delala. In če ni, doskrat vidiš, ne, ni. A lahko to še bolj poenostavim. Poenostavim do svojega kora, ki bo še vedno stvar delovala. In potem, ko je v procesu ta stvar upeljana, potem pa gradiš kompleksnost gor. In s softwareom je tako, ne, zdaj mi dobimo na mail ful enih idej, pa to naredite, pa zakaj ni zgodovine. Rečemo, a bo to res prinesel
toliko efekta, kot bomo mi mogli pojesti kompleksnosti. In doskrat ali pa v 90% primerov je odgovor ne. In to se mi zdi ful pomemben tak framework. Ja, jaz, ko pridem recimo v to restauracijo ali pa v hotel, vidim 200 stvari, ki bi jih jaz zdaj zboljšal. Ne? In tle ti pomaga biti zelo racionalen, pa se najprej zaveda to, da vsaka malenkost na koncu ni malenkost, to je ena stvar. In potem tretja stvar, ki mislim, da smo tudi naredili zelo dober, to meni, eno je to, da smo se pogovarjali s profesionalci, eno je to, da sva res minimizirala kompleksnost. Ne vem, naš meni je sestavljen z pol manj stvarmi, kot bi mi lahko imeli na meniju. Ampak spet, vsak naslednja stvar je naslednji dobavitelj in je še ena surovina in še toga moš novega kuharja naučiti. Skratka, na koncu je ful več problemov, kot jih najprej vidiš. In tretja stvar, da za uspešnost projekta ponavadi ni, da se mora 100 stvari dobro narediti. Ampak da imaš 3 stvari in če te 3 stvari narediš dobro, je stvar uspešna. To je skoraj vsak projekt. In jaz pa tudi svetle vedela, mi moramo imeti dober meni, pa ne 100 stvari, ampak teh 8 stvari, ki je gor, ali pa 10, mora biti top, pa ko prideš, te mora biti dobra postrežba in da nas folk najde, moramo imeti veliko Google reviewjev. In to je to. Če v prvem letu naredimo samo to dobro, ampak res to dobro, že to marsikdo fejla, je vse ostalo brez veze. Mi moramo najprej narediti tako dober in to bo imel največji impact. Ja, zdaj pa počasi bomo šli mi pimpati in bo tle še neke nove rože in ne vem kaj vse. Super, ampak restauracija, če je koncept dober, laufa, ker narediš teh pa stvari vrhunsko. Ampak je tudi res, če imaš ti več resursov, začneš avtomatsko bolj komplicirati. Se pravi, če bi ti rekel Rudiju, 3 mesece časa imaš, bi bila kompleksnost večja. Če bi rekel, 6-krat več budžeta je, kar se dogaja v startup okolju, imaš preveč keša. Sej Rudi je imel 10-krat več budžeta, kot smo na začetku mislili, ker nič krat 10 je še vedno nič. Tako da on je imel tako 1 mesec časa, imaš pa koliko imaš budžeta, tako nič. Ampak naslednji teden boš dobil 10-krat več. Ja. Vsak mesec 10x tega. Tako da Ja, full dobro. Ja, meni je bilo zanimivo mogoče to, ko smo se lotili teh reviewjev, pač Google reviewjev, TripAdvisor, v bistvu smo naredili par stvari. Eno bilo na začetku, povabimo frende, pa dajo reviewje, to je na začetku. Pol je bilo pa smo videli, moramo zdaj nekako, eno so natakari, ki so v stiku z gostom, drugo je pa recimo na mizah. In smo pač itak motivirali natakarje, da govorijo strankam za review. In v bistvu mi je bilo zanimivo, da se tega, ko sem pol o tem razmišljal, skoraj nobena restauracija se tega tako ne loti. Oziroma mi je veliko ljudi rekli, da v Sloveniji še nikoli niso slišali, da bi jim kdo rekel za review. Vemo, če gremo kam v Španijo ali kamorkoli, ali pa Grčijo, je to verjetno praksa. Medtem ko tukaj res ne. In tudi ne vidiš veliko tega, mogoče tega nežnega pušenja review. In pol se vprašam, valjda zaradi tega pol neka restauracija mogoče traja 1 leto, da se zalaufa, medtem ko naša je pač zdaj, zalaufala. Tako, glede na naše reviewje, je zdaj že pač nas gosti najdejo, brez da mi kaj vlagamo v ta marketing. A veš, jaz mislim, da je to posledica točno tega. Ponavadi folk tako štarta restauracijo, da naredi srednje dober reklamo na radiju, srednje dober na Facebooku, na Instagramu, 100 stvari, pa vse neki na pol. In tle smo mi zelo dobro vedeli. Če mi sam Google skrekamo, to pomeni, da so dobri reviewji, pa da jih je dost, je to. To je 80% impacta bo imel to. Vse ostalo so pol te male stvari, ki ne bo naredil take razlike. In vsi se precenjujemo na začetku. Ja, pa sej, sam še Instagram bomo zraven delali, pa sam še niste videli, pa mi je žal, ker je predvsem zato, ker je hotel Rudi, da to zboljšamo, ampak naša prva spletna stran je bila v Google Docsu. Res, lahko naredimo spletno stran, sam to nikoli ni 15 minut.
Pa pol, če je 4 ure, je 4 ure premalo, zato ker pol je pa slabo. In sem rekel, ne, prva stran bo v Google Docsih, meni bo v Google Docsih. Prvi meni na mizah je bil doc sprintan, to ni bilo nič grafik, črno-belo, pa spet, ja, pa lahko naredimo malo dizajn. Ja, lahko, sam spet ta kompleksnost, pol to ne morejo tle dizajna zboljšati. Pol rabimo dizajnerja, ki se njem pošle, da dodajo še to. Skratka, na koncu je kompleksnost, to si sploh ne predstavljaš. In jaz sem bil tle sitan, ne smemo imeti kompleksnosti v prvih mesecih, ker ne znamo, ker nimamo keša, ker je julij že tle, skratka, kompleksnosti ni. To me spomne na zgodbo od Reddita, startup zgodba Reddita, ker ti v teh networkih, ko so družbena omrežja, ti moraš ta network efekt ustvariti. Se pravi, moraš dobiti ustvarjalce vsebin, pa moraš dobiti bralce. Ampak bralcev ne bo, če ni ustvarjalcev. In sta ta dva founderja Reddita govorila, da sta prvi pol leta, ona dva, vse novice iz interneta prepisvala na Reddit. Se pravi, tako sta čist hekala sta to, kokr, da je to ful živa stran, pa sploh ni bila. In v bistvu toliko časa sta to delala, da sta zagnala, da so dejansko dobili ustvarjalce vsebina. In v bistvu to so take stvari ali pa taki heki, ki se jih ljudje ne lotevajo, vidim pri projektih na začetku. Ki imajo napačno predstavo, ne vem, ali imajo več ega not upeljanga v svoj projekt, pa to ni dosti dober, da bom dal ven. Sram me bo, če bo Google Docs spletna stran, recimo. In v bistvu si ful navezan na projekt in hočeš, da je perfekt. Mogoče imaš še malo perfekcionista v sebi in potem kompliciraš in tako zakolješ projekt, preden on sploh ima šanso, da zadiha v svetu. No in dober primer je v tem placu, kjer smo zdaj, v tej restauraciji. To ne vem, če sem ti takoj na začetku že povedal, da vstopamo v restauracijo, kjer so se prej zložilo par uspešnih gostincev, da so propadli v enem letu, v 2 letih. To ni marsikdo je tle probo. In imel sem zelo dober pogovor tudi z enim uspešnim gostincem, preden smo mi to odprli. Njegova ocena je bila, da rabimo dati v ta prostor še 200,000 evrov, da zalaufamo restauracijo. Mislim, da Rudi je na koncu zapravo 15,000 je bil za vse, kar smo neke mašine kupili, popravili. Tako da 200 pa 15, Deljeno 10, več kot deljeno 10. Tako da, sej, vidim, da rabiš dati ful projektov čez, da vidiš, da se naučiš ne komplicirati. Redko kdaj koga vidim, ki mu je naravno ne komplicirati že na prvem projektu. Sej, tudi verjetno vidva zdaj, ko pogledate na Astra AI, je verjetno 50% stvari, ki ste jih delali, ki niso imeli čisto nobenega impacta. In bi lahko jih zbrisali, skenirali, pa se ne bi to nikjer poznali. Ja, upam, da manj, ampak velik procent, velik. Ampak ne veš, moraš biti tudi malo probavati, biti pragmatično probavati, bi jaz rekel. Tako, educated guess, mogoče pa, Ampak vedno je tako ta malo intuicija, pa malo podatki, pa jih skupaj daš, pa se pogovoriš, pa rečeš, ok, Ampak probaš res deljeno 10 vse delati. Moja prva spletna stran, ki nisem imel nič keša, me je logotip stal 400 evrov. Zdaj, ko imam keš, me logo ponovadi stane 40. Zato, ker pač sem videl, da nikoli še nisem imel projekta, kjer je logotip naredil razliko. Da je zdaj, ker smo njimi naredili več keša, ker imamo lep logotip. Jani, veš, koliko sem jaz imel sestankov, kjer sem bil povabljen, da mi pičajo idejo in so rekli, naš prvi korak je, da kupimo domeno za 50 jurjev. In sem rekel, fantje, mene kle ne bo zraven. Ker nimamo enakih frameworkov v glavi. Se pravi. Domena za 50 jurjev, pa misliš, da ti bo ta domena prinesla biznis? Mislim, to je taka utopija. Tako. In logo je podobna stvar, verjetno. Pa vizitke, pa vizitke, teh stvari je milijon. A sta imela kdaj vizitko v Lifeu, vidva? Ja, v vseh mojih prvih biznisih je to bila prva stvar, ki si jo dal. 400 si dal za logo, pa 150 si dal za vizitke. In imam še zdaj vseh 100 vizitk za vse te projekte, še vedno v omari. Ja, jaz nikoli nisem imel vizitke, tako da
Vedno je bil tako internet, veš, da se pomečava. Čekaj, nekaj sem še hotel. Z nami je tudi Andrej Škraba. Danes sprehajal sem se tukaj. Morda niso tisti videli v Ne, čak. Sprehajal sem se po trgu in očitno sem spregledal tablo seminarov o odpiranju restauracij, ne vem. Jaz sem vam mislil, da imaš majki sklopljen, sam ne vem, glih smo govorili nekaj, sorry. Ampak ti si tudi, Astro, tako, mislim, te videe, ne, ki si jih ti delal, to je tako, slab zvok je, tako, če realno pogledaš, tam rišeš neki gor, ampak Slab zvok, ampak dober glas. Stupid, simple thing that works. Ja, Very stupid. Itak. Ne, res, tam nisi nič kompliciral, to je hudo. A ne? Vse to sem že večkrat povedal. Po moje je glavna stvar, da nisem sebe snemal, ker to kompleksnost dvigne. Ja. Pa razmišljaš, a sem obrit, nisem obrit, kako bom oblečen, kakšna bo luč. Ja, pa tudi enemu delu ali pa enemu spolu skozi oči uhajajo ne iztabljena na To bi bil problem, ja. To bi bil problem. Verjetno res, ja. Veš, kaj sem hotel še? Jaz sem dostakrat razmišljal v lifeu glede ne vem, teh stvari, ki se ti zgodijo, ko prideš kam, kako ga spoznaš. Jaz ne vem točno cele zgodbe, vaju, ampak midva sva se prvo povezala. Ne? Ja. A bi lahko to povedal? Mogoče, ker je ful zanimiv, da če je tako, kot imam jaz v glavi, midva sva se povezala in pol z Janjem Kdaj? sta ful. Ker midva so se tu. V bistvu je tako, ja, z Andrejem sva se prej spoznala. Ja. No, to nisem vedel. Ja. Jaz sem tukaj na univerzi na Primorskem, na tem faksu v Portorožu, sem delal na enem projektu in smo delali take izobraževanja za študente in sem povabil Andreja za predavanje o Bitcoinu. Tako da to je bil prvi stik z katerim koli od vas treh. To je bilo 2-3 let nazaj, mogoče. Ja, mislim, da 21, lih Ja. po koroni, Ja. je bilo tisto prvo leto. Tako da sem pa takoj vedel, kdo je to. Aha. Ja. Kdaj ste se pa pol s Klemnom prvič lupčkala? To pa lani. Ja, vidva no. sta se lupčkala. Ja, še preden je Zdaj me imel Jani tako me je. Jaz si mislim, da si prvi. Rekel si, da sem prvi. To se reče, ne? A veš ga, ne? Klemna pa lani. Ja, v bistvu je bilo pa tako. Mislim, jaz si tako poslušal dialog oziroma idejo ja, od COVID-a naprej, no, tako 2020 po mojem. Lani, torej 2023, nekje aprila, maja, jaz vidim, da Klemen objavil na story, da išče eno kočo za oddih, za pisati knjigo. In jaz mu takoj v isti minuti mu pošljem link do koče, ki jo jaz oddajam, koča nad Škofjo Loko. Takrat, ja, 2 leti nazaj sem jo začel oddajati turistom in mu pošljem link in rečem, to bi bilo perfekt za to. In potem sva se kar hitro, ti si mi še rekel, ok, bom še nekaj pogledal, če bom šel drugam. A veš, kako je bilo to? Jaz sem objavil to na Instagram, da iščem kočo, potem sem si pa premislil in sem rekel, grem jaz na Kreto pisati. In odprem jaz kiwi.com in najdem ful dober avion. Nekaj časa bom še v Atenah, ker še nisem bil, pa bom pa letel na Kreto in bom tam pisal ob morju. Ne? In tako imam že celo vizijo v glavi. In mislim, da je en klik bil stran od nakupa teh kart in vidim njegovo sporočilo. In če mi on ne bi slik poslal, ker ful folka mi je pisal, mam, to je tam, ampak veš, ne vidiš slike, nimaš tega čustvenega odziva. Ne? In ti si mi slike poslal in to sem takoj vedel, pač ne grem na Kreto. Ne? Ja, res. Top, ja. Tako da ja, takrat sem mislim, da prvič, enkrat so, ko si bil Se že ne nekaj rabo časa. vse povedati. Ja, ne, to ne. Ne bova Kaj si vse naslikala. prvič delal, ne raboš. Ne? Zelo mladi so klele. Ja, pol pa v bistvu je nekaj časa je minil, par mesecev. No, jaz sem takrat bolj freelancal, prek SP-ja, na parih projektih delal
in mi je bilo malo dost in sem iskal nekaj novega in sem glih videl, da je Jani objavil na LinkedIn job position v turistični agenciji za razvijalca turističnih produktov in sem rekel, aha, to mi je všeč, pa ja, za Janija bi pa delal. Tako. In sem se prijavil in ja, po enem tednu, dveh sem začel delati. To je zdaj 1 leto od tega. Ja. Amazing, ja, ful. Zanimive poti so. To je tudi edini, ki je z vsemi nami tremi naredil nek biznis. Ha? Mislim, kako z nami. Mogoče ni edini. No, uspel me je narediti z vsakmu izmed nas nek biznis. Ja. No. Cool. Ej, hvala ti, Rudi, ful, ki si povedal nam to zgodbo, pa ki nas gostiš tukaj. Ja, hvala. Dobrodošli, no, še enkrat. Ja. Ja. Hvala. Zdaj pa Akcija. akcija. Zdaj pa smo si tako malo zamislili. Čekaj, to moram šerati. Danes nam Mojca pošle eno sporočilo, screenshot nekoga, ki je imel karte in je napisal takole. Glede live danes, eno vprašanje. A je nujno treba iti na stol? Ali se lahko zmeniš, da si le opazovalec publike? Pa Mojca nazaj. Will see, odvisno, kaj ti bo usoda namenila. In pol nazaj odgovor. Kolegico je preveč strah. A obstaja opcija prodaje kart? 2 imam. Tako da jaz bi kar Ne, se ne. A ja, ni tu. A niso prišli pol. Ja, ej, zihar je zihar, a ne? Ne, ampak smo se odločili, da ne bi danes v bistvu tega delali, ne? Bi pa vprašanja iz tam vzeli. Imamo prenosni mikrofon, tako da tako bi bilo bolj manj izpostavitve. No? Da Mojca lahko kar enemu pogumnemu, se ne rabo roke dvigan, sam dajmo v roke. Aha, ok. Imamo danes med nami tudi taki, ki so mečken bolj navajeni mikrofona. In evo Jure. Stari. Čakaj, moramo stati Kaj nam delate? Jaz sem prej danes. Čau. Čau. Še nisem pozdravil Janja, sem že srečo. Ja. Čau, čau. Najprej hvala, da si zrihtel, da lahko pridem. Hvala, ker si prišel. Hotel sem kupiti karto, ni bilo več. Tako da ja. V bistvu se drugič le v live vidva. Zanimivo, Ful hvala, ker si prišel. Pa z veseljem. itak pridem k tebi kmalu Res je. na pogovor, ampak hotel sem ti reči, da ful dobro ustvarjaš. No? Ne vem, koliko ljudi posluša Jureta in njegov Underdog podcast? No, wow. Respekt. Večina, ja. Se mi je zdelo. Ja, se je meni tudi zdelo, veš, da se bojo kar križali audienci in sem zanč imel enega fanta, zanimiv. Na live podcastu je prišel iz Solkana, nekaj tazga. In sem ga vprašal, če obstaja njegov najljubši podcast, a ne? Če to sploh obstaja, da je en podcast nad drugim. Ja, ne? In mi je bilo ful všeč, kaj je rekel. Je rekel ne, a ne. Vsak mi nekaj da, nekaj drugega. In se mi zdi, da tudi tvoj, pa moj podcast si bo sta v nekih elementih mogoče kdaj podobna, ampak na koncu dneva je interpretacija stvari, ki jih folk dobi ven, unikatna vedno, a ne? Ker je od človeka, ki opazuje, ne od človeka, ki govori. Se ne vem, koliko sem zaplavil zdaj. Ne, smiselno. Ja, Veš, kaj sem Vse te smo hotel na vprašati? morju. ja, se to. Smo na morju. Jaz že zelo dolgo, veš, tako da imam malo tega brainy foga, ali fogi braina, evo. To je to, ja. Kaj si hotel? Klemen, kaj si gotovo? Daj povej. Hotel sem te vprašati, zdaj si, verjetno si malo opazil, kako se mainstream, social media ljudje užigajo okoli določenih podcastov, pa koga lahko povabiš, pa koga ne, pa kaj nekdo sme reči, pa kdo ne. A kaj, ne vem, a imaš kakšne notranje boje okoli tega, shit, če bom pa to idejo plasiral, pa me lahko na družbenih omrežjih nekdo reče, to ne bi smel narediti, recimo. Veš, kva se mi zdi, kle, se to je nekaj tazga, ki po moje tudi ti čutiš, glede na to, koliko cajta ustvariš, pa koliko močen je community, a ne?
da ti bojo ljudje vedno zaupali, pač, da ti si človeka povabil na svoj podcast, ker si ti tako začutil, ker si ti mislil, da je prav. Ne? Jaz tukaj probam delati isto. Ne glede na to, kaj bo ta človek povedal, imam pa jaz pravico vedno, ne glede na to, da sem pač tukaj voditelj tega podcasta, da reagiram tako, kot jaz želim. Ne? Zdaj jaz lahko spodbudim dodatno debato, lahko se umaknem, lahko mu rečem, da je idiot, ampak to je zdaj tukaj jaz prevzemam odgovornost, kako bo ljudje mene dojemali. Ja. Se mi pa zdi, da, a veš, po eni strani malo žalostno to, da pizda stari, a mora res en priti gor pa neki tasga reči, da boste pa šerali zdaj to. A veš, koliko dobrih stvari ste vi povedali, koliko dobrih stvari se na podcastu pove, koliko lepih stvari se pove. Kaj pa takrat? Takrat pa pač ne čutimo te potrebe po temu, da bi to delili, ker ni dosti kontroverzno, ne? Ker tam ne rabimo imeti mnenja. Mene bolj ta del mot, tako, tle imam notranje boje, a veš, kdaj bomo prišli do unga, da bo res da ne bo rabljal biti neki iz vidika obsojanja, samo zato, da bo cool. Ne cool v smislu všečno, ampak v smislu tega, da bo folk to šeril po social media. Ne? In oni, ki iščejo pozornost, sam naučijo se biti kontroverzni, pa bojo takole eskalirali lahko njihovi rezultati na social mediji. Ja, mislim, nevarna igra je, ne? Če optimiziraš svoj projekt za oglede ali pa če optimiziraš svoj biznis samo za profit. Ja. A ne? Tako izključno, da si ekstremen, a ne? To je ful nevarna igra. Ampak po drugi strani pa ja, jaz se ful, ne vem, ful se s tem strinjam, kar si rekel, da ne bojo šerali, a ne? Se pravi, po eni strani je tako, nočem, da ta vsebina pride in ti si nemoralno stvar naredil, ki si jo objavil, ampak jaz jo bom amplificiral s tem, ko jo šeram, ampak jaz bom moralno višji, zato ker bom povedal, da je to slabo. Ampak amplificiral si to, kar ti nočeš, a ne? In je tako malo skregan z v bistvu ciljem, ki ga imaš, če ga res imaš. Ampak jaz mislim, da ni cilj, da njih res mot, da je to zunaj, ampak cilj je v večini primerov, jaz bom povedal, biti slišan. Ne? da to ni okej. Ja. Ja, tako da Sej čišče kle. nevarno igro igrava. No? Ma tako, a čutiš, da nevarno igro igraš? Ja, itak ja. Res? Ja. Zakaj? Ja, mislim, to so ene stvari, ki jih nisem govoril, malo sem jih omenil, ko se je dogajalo to obdobje december, januar, februar. Tako metafora, dark sile obstajajo onkraj nekega riča. Dark sile, full dark sile. Drugi ljudje so tam, drugo energijo imajo, večjo moč imajo, nagovarjajo tvojega tega temnega dela, veš, ki hoče več powerja. To je moja izkušnja, ne bom zdaj rekel. Noben ne zna to handlati, verjamem, da kdo zna, ampak vse se spremeni onkraj neke izpostavljenosti. No. A te je strah česa, glede tega? Ja, valjda. Tega darknessa. V smislu, da kaj bi izgubil kontrolo nad narativo, nad tem, kdo ti si, da ne boš uspel pohandlati, recimo, če se nekaj res na hard zgodi, da ne boš bil sposoben pohandlati tega pritiska. Ker recimo jaz si ne predstavljam, kako je, recimo bom dal primer, zdaj smo imeli to Zlatko Čalesale, mogoče vedno sem imel v mislih Hildo Tovšak. Se pravi, ko je to bilo zelo zunaj, da ti ne moreš iti z mirom v trgovino nekaj kupiti. Zato, ker te v bistvu cela država z neko narativo sovraži ali pa tako. Ne vem, koliko sem sposoben tega pohandlati. In jaz mislim, da noben od nas ne more vedeti zares, ker ni bil še nikoli v tej poziciji. Tako da to v bistvu. Ja, zanimivo, da si to izpostavil. Še zmeri ni zgodba toliko velika, da bi se sploh s temi zadevami srečeval. Sem pa začutil tako z ustvarjanjem, več ko sem ustvarjal, več ko je bilo ogledov, več ko je bilo subscriberjev, itd., kar itak nekako zunanji dejavniki. Bolj sem čutil nekako odgovornost do svoje platforme in da to, kar pač damo ven, naj služi dobremu. A veš, kaj mislim? Sam kako boš to sploh vedel? Ti boš že delal dobro, ampak nekdo bo to vzel sporočilo, pa bo naredil nekaj slabega.
Zdaj si pa ti odgovoren za to. Jaz mislim, da ti to hoče folk dati v žep. To jaz ful čutam, a ne? Da, lej, ti si imel njega, nisi se strinjal z njim, ampak nekdo bo nekaj naredil zaradi te ideje. In ti boš nosil odgovornost. In jaz tega ne morem prevzeti te odgovornosti. Ja, veš. Sama misliš, da tvoj community ne pozna tebe dost dobro, da bi verjel tebi, ko rečeš pač to, kar je prišel ven, recimo ni plod ali Ja. malo sva šla, se vem, interpretacija itd., ne, pa poloni to lepo zmanipulirajo čez stvari, Veš kaj? ampak ja. Community ni ena stvar, ampak je taka zelo kompleksna in so znotraj nje kompleksni ljudje, ki so različni tudi med sabo. In moj community, ja, veš, kaj rečeš, to je zelo nekontrolirana stvar. To se ti hitro lahko obrne. In to se mi obrača, ne, ker nekdo, se doskrat sem o tej gospe govoril, ki je rekla, ker si imel tega na podcastu, 3 leta sem te poslušala, zdaj se najne poti zaključijo in to je res katastrofa, kar si naredil, Klemen. Razočaral si me totalno, pokazal si svoj pravi obraz in si tako, to je moj community. Ja, tudi to je moj community. To je, vse to je. Tudi to je, ne, in to je zelo, ne vem, če je full debel let community. Jaz mislim, da je zelo tanek, je, no. Danes te imajo radi, jutri te lahko pluvajo. Ja, in to je prav, a ne. Ja, itak, da je prav, kaj. Se pa tudi ne smeš preveč resno jemati, po moje, ne, na koncu. Ja. Hotel sem vas pa vprašati, vse tri, kako se je vaš odnos, a se je kaj spremenil, v kakšnem smislu, odkar ste začeli to skupaj delati? Škraba. Ja, malo se je, ampak zdaj saj vem, da se vidimo enkrat na mesec. Kaj je to? Neka čivava mehna A ja, pes je. tam pod stoli. Shit. Jaz mislim, da je ta dialog neka priložnost, da se mi pogovarjamo. Tudi če imamo 4-nožne prijatelje v prostoru. Mislim, jaz sploh ne vem, če smo se mi prej tako družili. Jaz se tega ne spomnim. Ja, prek jesa smo se videli vsaka... Ampak mislim, da midva sva se recimo še v študentskih letih, pa midva, pa vidva posebej, da bi se pa vsi trije, pa se ne spomnim, da bi se to velikrat zgodilo, tako da v tem smislu se je spremenilo. Ja, pa to, da najboljši pogovori se zdaj zgodijo, pa ko se majki izklopijo. Ja. Sicer Klemen to snema, tako da enkrat bo to šlo na dražbo. Ne, enkrat Upam, da ne. začel izseljevati. Ja. Upam, da ne. Ne, ampak meni je bolj zanimivo, koliko se je naš odnos spremenil. Bolj mi je zanimiva stvar, koliko sta se vidva v mojih očeh spremenila. Na slabše. Ja, ne, mislim tako, sej tudi svoj razvoj nekako vidiš, ampak vidiš tudi od drugih dveh in to mi je bolj zanimivo. No? In posledično verjetno tudi odnos naš se spreminja. Ne? Ampak ne vem, zakaj to delata vidva z mano. Tako, lahko malo povesta. Zakaj se vam Jaz dobim invite v koledar in Isto, stari. pač tam je. Tam je, lej. No, sam, če bi vam dal invite za, ne vem, neki bedne, ne vem, paintball, bi lahko rekla, nimam To mi časa. Jani pošle včasih. Yes, paintball. Ampak nekaj, kar vam ne bi bilo interesu, verjetno ne bi šla. Ja, odvisno kaj. Ja, sej. Tako da to vam Če ne je bi očitno... bilo, ne bi šla. Ne, to me zanima. To se vam očitno zdi vredna poraba časa. Se ne vem, to je tako največja neumnost na YouTubu, ampak jaz sem pač fan enega šova, ki se mu reče Impractical Jokers. Verjetno tle to noben ne pozna. Jaz poznam. Ti poznaš? Ja, To je sem tako dosti največja bedarija, ampak iz njega razloga je to edina stvar, ki mene toliko nasmeji. Da Jaz vpiš. si to pač gejem ob 11 zvečer. Zdaj že nisem kako leto, ampak glih ta mesec sem imel malo več časa za vikende in to dan gor.
to crkuje. Ne vem, zakaj meni je to tako smešno. Tako bom rekel, normalnemu človeku to ne sme biti. Mislim, ni smešno, verjetno. Ki jaz umiram, ampak tako na glas se smem. Jaz sem sam gledam in se na glas smem. Ampak zdaj je bil pa en tako spet, to se bo slišalo malo vedeti, ampak najprej, da opiševa, kaj to sploh je. To so 4 frendi, ki se že pomotko 15 let snemajo, ki delajo pranke, ampak so taki, niso jackass pranki, ampak so pranki tako malo socially awkward, so pa morajo nekaj delati. Nekaj, kar je ful smešno, ampak ja, težko je to opisati, zakaj je to smešno. In mi je bilo tako čustveno, ker sem zdaj po enem letu to spet ta mesec gledal in sem gledal, ker to zdaj že par let gledam, in sem gledal prve njihove epizode izpred 15 let nazaj, ker so bili še vsi mulci. Sej, zika ste vi kak šov gledali, ker so ga 10 let snemali in pol vidiš, kako so se ljudje spremenili. In kaj sem jaz pomislil, je koliko bo cute gledati nas, mulce, ki smo začeli to snemati. Če bo to kdaj tako 10-letna stvar, pogledate prve epizode, ki smo že tako, ker že zdaj, če pogledaš fizično, smo se mi spremenili iz prve epizode. Ja, ti imaš skoro 10 kg več, ne še več. Thanks. Tako, mislim, dej ti si pogledati prvo epizodo, mi ne izgledamo isto, kot zdaj. Tako, že vizualno se je spremenil, pa valjda, mislim. A lahko daš Luka not eni sek? No in v 10 letih bo to še toliko večja razlika in se mi zdi cute, ko sem pomislil, če bo to enkrat 10 let. Že 4 leta zdaj to delamo. Tako da smo na dobri poti. Enkrat smo se pogovarjali, če se spomnite, koliko časa bomo še snemali, pa kdo bo prvi s cancelom. Ja, Zate smo rekli, mislim. Kaj? A nismo za njega rekli? Ja, oba sta rekla, da bom jaz najprej s cancelom. Jaz bom in pol jaz. Kaj bi pa zdaj rekel? Iz principa sem tako, jaz ne bom tega skenslil in pridem, če v kledarju pridem. Mislim, da si se bolj zauzel, tako, nehal je zamujati, zdaj ti zamujaš. Tako. Ne zamujam. Zdaj le si zamudil. Kam sem zamudil? Kle. Klele sem prišel z vami. Ja, to ja. Kaj sem te tam čakala? Ne, ampak jaz bi spremenil, da ne bo Jani. Ok, kaj pa ti? Kdo pa? Jaz. Ti? Ja. Zdaj sprašujem, zakaj vi da to delata? Meni se ne da več. Hotel sem vam povedati, da danes je zadnjič. Ever. Hecam se. Tako so midva Janija na gradu. Ja, tam smo ga dober. Kle, to zdaj ti ni ratal. Ja, v bistvu je bilo tako, da smo šli dol na pijačo. To je 3 ure kasneje, ker smo se gor družili na ploščadi. In pride Jani do mene, pršanko, tako, kaj, a res ne bomo več? A res bo zadnjič? Tako da ja, dobro smo ga, ja. Gremo naprej? Dajmo. Hvala, Jure. Zdaj mora pa ena punca, da nas ne bojo za kvote otoževali. Bo povedal Rudi, koliko smo dali za te kozarce. Tako da. Če je slučajno komu Impractical Jokers smešno, slučajno, naj mi to napiše v DM. A ti tudi to poznaš? Ampak ti ni smešno, a ti je smešno? A tudi to mi daš, ok, hvala. Vsaj en, top. Se na TikToku je to full teh klipov zdaj. A res, to pa nisem videl. Ja, prav pa na njihov profil, pa jih followi, pa probi, da ti mal... Čakaj, Klemen, na vprašanje. A ja, se upravičujem. Živijo. Živijo sem. Živijo. Živijo. Jaz imam par vprašanj za vas. Ime? A ja, sorry. A imaš mikrofon? Imam mikrofon. Bliži. Super. Dela. Imam par vprašanj Ime? za vas, ampak, a ja, sorry, Janja. Janja, ok, živijo Janja. Živijo. Jaz imam ene par vprašanj za vas, ampak so vse bolj tako relationship vprašanja. Za škrabo. Lahko. Ampak ne, dajte vsi odgovarjati. Lahko vsi odgovarjate. A ja, več jih imaš? Ja, mislim, imam jih, Ampak eno je zastonj, ostale se pa plačajo. imam jih več napisanih, zaradi tega, Okej. ker v bistvu jaz tudi eno zelo podobno Prid na stvar. stol, pol. Izvoli. Ajde. Aplauz za Janjo. Pridem s telefonom.
ker imam na telefonu. Pazi kozarce, enega smo že zlomili. Pa pazimo kužata. Kje pa je kuža? A ja, se ga ni tle. Imam več vprašanj, zaradi tega, ker v bistvu jaz tudi eno svojo stvar zelo hitro bom zdaj releasala. In v bistvu ta vprašanja so vse v povezavi s tem mojim projektom, oziroma ta vprašanja bom jaz tudi na tem svojemu projektu zastavila. Aparat imam noter, zato malo tako čudem govorim. To bi Janja prišla si narediti reklamo za svoj projekt. Tebe sploh ne zanima to. Ne, a lahko povem zakaj? Ni res. To sem zaradi tega naredila, ker sem vas hotela v bistvu na ta moj projekt tudi jaz povabiti, ampak imam feeling, da noben od vas ne bo hotel priti. Mislim, še vedno vas lahko povabim, ampak to je v bistvu date. To je v bistvu date, tako da, a bi šel kdo na date z mano? Začnemo tamle. Janja bi šel na dejt z mano. Jaz se moram žal Tudi zasedeni greste lahko na dejt, seveda. Tudi če si zaseden. V moji zvezi ne. Mogoče v katerih zvezah lahko greš tudi na kak dejt izven, v moji zvezi. Kaj pa, če ti povem, za kakšen dejt to gre? Ne vem, če sem jaz tisti, ki ga moč nasloviti in prepričati. A je kakšen od vas treh samski? Jaz. Torej lahko tebe na dejt povabim. Mogoče bi bilo dobro, da pomembamo več o tem konceptu. Ja. Če bi bilo uporabno, ne vem. A ti bi tako napisala, a greš z mano na dejt? Ker če boš tako vabila goste, ne, se pravi, dobiš mail, a greš z mano na dejt. Ja, se lahko zakomplicira, ne? Ne, v bistvu sem imela en drug namen, sam sem to pozabila doma. Pripravila sem za vse izmed vas treh eno tako pisance in gor bi vsak, sem pač personaliziran napisala, ker sem vas prav posebej hotela na dejt povabiti, vsakega posebej, ampak sem to doma pozabila, tako da... A vse tri naenkrat? Ali... Ne, vse tri posebej, valjda. A posebej? Ja. Ti si še step upala. Rudi je naredil biznis z vsakmu izmed nas. Ti bi šla na dejt z vsakmu izmed nas. Ne, se ti ne veš, kaj je Rudi pa če bi vas rada malo bolj spoznala. Kaj da ti bi? Jaz bi vas rada malo bolj spoznala. Ne razumem. Zdaj mi lahko poveste, a bi prišel na moj dejt? Jani, tebe najprej povabim. Jaz sem rekel, da žal mogo reči ne. Pa ne Sem veš, pa rad ampak ne veš, povabljen, zakaj sem se pa rad gre. povabljen, sem pa rad povabljen. Ampak se sploh ne veš, zakaj se gre. A lahko poveš? Ja, valjda, lahko. Zdaj lahko ni več toliko skrivnost. V bistvu bo tudi na nek način podcast, ampak bo bolj oddaja kot podcast. Vabila bom različne goste in v bistvu bomo, to se snema v eni restavraciji. Jaz sem v roki meni in na meniju gor so različna vprašanja, ki so tako relationship, seks, odnosi, bolj tako, tak vibe ali kakorkoli. A vam je cool o seksu govoriti? Vama dvema. A pa se govorite tudi o tem v podcastu, kdaj, tako da niste več tu šali. Če boš Škrabo povabila, Ampak ne, pa se mi imamo en škrabate. koncept jokerjev, ne? Ne, zdaj imate, Kaj ima on ne Zelo umeje. kratek podcast. Zanj sem videla, da ste imeli, da skozi delate zdaj skip, kar me ful mot. To ni dobro. To ne smo sme- samo enkrat. No, Samo enkrat smo to naredili. sem hotela še omeniti in ta vprašanja v bistvu, ki so, imate lahko tudi tam jokerje, ker bom imela v bistvu safe word, torej, če na kakšno vprašanje ne boste hoteli odgovoriti, lahko to rečete in pač ne odgovorite. A tok bo raf? Da rabiš safe word. Dajmo reči, da bom si kar dovolila, no? Bom kar sprašvala ta. Sej danes boste dobila pokušino mogoče. Ampak ne, Vprašanj. bom bila zdaj bolj v easy. Gremo na hard. Je, ka boste poli tak skip govorili. Zakaj vas bi sprašvala take stvari? Dobro nas Lahko imamo poznaš, ja. pravilo, da Škraba ne sme skipati. Lahko imamo to pravilo. Jaz sem za. Če so slučajno vsi za. Jaz sem za. Če kdo ni... Ne, nisi za. Ok, pa A ne. pa si jih lahko, a si jih lahko ful prvoščem. Ja. Ok, ne, sej imam ful vprašanj, ampak bom ene parih sam zbrala, tako da bo bolj v easy. Eno imam recimo, kako bi tvoji partnerki povedal, da se je zredila? Škraba. Na kakšen način pač? Pa da se je ful, ne zdaj 2 kili, ampak da se je pač kar dosti zredila. 30 kg. Tja. Kako bi to povedal? Pa
pa tle nimamo zdaj safe worda. Ja. Vse te so light, to je light. Ja. A hočeš mogoče videti demonstracijo tega? Ja, Kaškala ima punco tle v publiki, pa lahko je mogoče demonstrira. Ja, lahko zaigramo v bistvu psihološki, Ja. kako se reče? Ne, čakaj. Igranju. Kaj? Meni lahko poveš. A ja, njej. Ne, čak, provam se spomniti. Spomni, kaj si že Da rekel. bi nek challenge. Ja. 100 sklec ali pa si... Ja. Tako, jaz bi tako, A greva vsak dan na šmarno? Šmarna pod 15 minut. Narediš en pull-up do konca poletja. A v bistvu bi jo tako probil, sploh ji ne bi povedal, bi probil jo zmanipulirati v to. Tako, zmanipulirati, ja. Ne bi bil direkten. A bi bil kdo od vas direkten? Se mi zdi, da je to dosti kočljiva tema in da se na različne načine to sporočiti, ne? Moja punca vedno pravi, ni to, kaj poveš, ampak kako poveš. Tako da jaz se držim tega pravila. Da probam poiskati način, kako povem, ne kaj povem. Ja. Smart. Ja. Kaj pa vidva? A bi bila vidva direktna ali bi tudi tako malo? Ja, nima toliko suho punco, stari, ne vem. Pa če bi se... Jaz se učim že nekaj let tega, da če me nekdo nekaj ne vpraša, se ne spuščam in ne govorim. In danes je zelo veliko stvari, ki bi jih povedal, ampak nisem bil vprašan. Tako da, če ne bi bil vprašan, ne bi nič povedal. Ampak ona se zredi? Ne, to... In jaz sem tih že tako čist rdečo faco. Tako teče ti že dol, par let. In ti tako, ona me še vedno ne vpraša. Ja. Ne, jaz se ne bom s tem odgovorom zadovoljil. Klemen. Se strinjam z Janjem, tako na splošno v lifeu, da dajanje nasvetov, ko te noben ne vpraša, ni dober. In zdaj v primeru... Kjer lažnivca, stari fak. Ja. So neki naučeni odgovor. Joj. Ja, moraš znati PR delati. Danes veš, kaj se dogaja na družbenih omrežjih. Hitro te glava ode, veš, škraba. Ja. Ne, ampak... korektnost. Doskrat, veš kaj, jaz se tako lahko razširim to na splošne nasvete. Ni treba, čisto simpel vprašanje. Punca se zredi, stari. Res je, drga. Ja. Všeč mi je. Amo spet izklopite majke. Ful je Ti simpel si vprašanje. ekstremen, ali nič ne govoriš, ali pa tako skačeš v besedo. Ja. Všeč mi je. Ampak bom do konca povedal to, kar sem hotel. Da jaz probam začutiti, a ta oseba to ve, kar bom jaz zdaj povedal njej. A ne, se pravi, lahko je to kakršen koli nasvet ali pa opaska. Ne? In doskrat, recimo, če se nekdo ful zredi, on to ve. In zdaj to, da jaz povem, ful si se zredil ali pa zredila, pritisnem lahko še dodatno na to bolečino in ne pomagam. A ne? Ne vem. Mogoče pa pospeš lahko to. Okay. Ja, to je dober point. Ja. Bolečina te ponavadi potisne lahko v pravo smer. Ja. Ampak ne vem, probo bi to tako narediti. Kako bi ti povedala, če se tip zredi? Jaz bi bila direktna. Kaj bi rekla? Bi rekla, opazila sem, da si se zredi... Ne, se ne bi mu zdaj rekla, ne vem, predebel si, ne boš mi zdaj... Prase, pricam. Ne, tok direktna ne. Pontko kva? Ne, ampak mogoče bi tudi nekako probala da bi mu... Valjda bi ga najprej vprašala, kaj je razlog, a neka lahko je to kakšna psihična... Kaj je razlog? Da si prase. Glede na to, če bi imel skus nekako isto kil in da se je pol kar naenkrat tok zredil, jaz mislim, da bi bilo lahko kakšen večji razlog za tem. Ne, zdaj glih, ful mi je 2 meseca pasal. Kje pa v džim ne hodi? Ja, lahko je pa kaj drugega, ne.
In v bistvu bi me bolj zanimalo v smislu, pač, a je kakšna tako drug razlog. Pol bi pa nekako probala ga vprašati v smislu, a ga veseli kakšen šport ali pa kaj tasga in pol bi v bistvu nekako na to napeljala, da bi lahko skupaj kaj Ja, počela. tako kot škraba. Ja, dejansko challenge, oziroma nekako, da se spodbujata skupaj v tem, da delata to pač. Okay. In bi bila itak ona, da To, kar si rekel, je meni bolj všeč. Ja, za spodbujanje. Kaj sem jaz naredil v firmi? Ker so se zaposleni začeli rediti. Ja, da ljudje, ki jih imam zelo rad in jih pogosto videvam v pisarni, se mi je zdel, da bi bilo boljše, če bi kot firma bili fit. In jim nisem govoril, vi ste debeli, ampak imamo osebnega trenerja, dobil so v koledar in povedal sem jim, da če koga ni v fitnessu, bom jaz fizično prišel po njega domov, da morajo iti. In če kdo res zdaj spusti gym, ve, da bo dobil SMS-e pa klice od vseh, da ga bomo malo zafrkavali in je tak nek healthy peer pressure. In sem v tem primeru rekel, da jaz bom ponosen, ker bom okoli govoril ne samo, da smo uspešni, ampak tudi, da bom lahko pokazal, pa rekel, kako dobro izgleda moj tim. Ampak bolj kot pogovor, meni sede, da sem organiziral, to bi tudi meni sedlo, če bi meni bila partnerka, da bi rekla, le, od zdaj naprej imava 3-krat na teden trenerja. Če bi ti mene spraševala, kaj pa je v zadnji, jaz osebno se ne bi hotel toliko pogovarjati o tem. Ne bi mi pomagal, da se ti zdaj odpiram, pa provam. Sam prej si rekel, da Kaj? ti govoriš sam, če te kdo kaj vpraša. Jaz ampak v tem primeru organiziram tudi, če se me pa ne vpraša. Tako da v firmi je to uspelo in zdaj že hodimo tudi koliko časa. Ti si pa še malo kasneje, ampak mislim, da vsi 4 mesece hodimo, 5 mesecev, ja, zdaj še. Ja, sej so Tudi jaz rezultati. sem povabil, pa ne zato, ker je bil predebel, ampak zato, ker je fajn z njim hangat. Ampak tako, ja. ne bo hitro. Kje je najbolj spicy, ki imaš, da ga lahko skipnemo? Ga najdem. Da, ga skipnemo. Če kaj seksamo, pa zakaj ne? A si kdaj plačal za seks? Se to velja tudi, če se na OnlyFans naročen ali pa pač tako osebno. To je zdaj tako ful. Ej, za ston seks je najdražji, pravijo. Dobro. Pol imam recimo... Čakaj, kaj pa ti? Ne, ja, kaj, da jaz plačam komu za seks, ne, Ali nisem. pa kontra? A kaj, da mi plačamo? Noben ni plačal meni za seks. Ne, Kaj pa za, ne Ne, a vem... si ti komu? ne jaz To je nisem. vprašanje, ne? Če si Če sem kdaj jaz- ti plačal. Jaz, da komu plačam za seks, ne, nisem. Aha, okay. Ja, okay. No, čakaj, imam še eno. Imam recimo, sam da najdem. Si dejtu kdaj kakšno zvezdnico ali pa kakšno znano osebo? Pa a si bil kdaj v postelji s kakšno, ki je bila preglasna v postelji ali pa prepotih? Čakaj, drugo to sta vprašanje ločena bo. Ja, ja. vprašanja. Ja, to sta bili dve vprašanja. Ja, no, kje to hočeš? Lahko tega, ta drugega, ta je bolj spicy, dajmo reči. A si bil kdaj s kakšno, ki je bila preglasna v postelji ali pa s kakšno, ki je bila prepotih v postelji? Ja, naprej. Eno, pač malo moraš o tem povedati, ne bo vas sam ja, ne. Čakaj, zdaj si ti zmišljuješ on the fly. Ali je odgovor ja? Naprej. Kaj preglasno? Da je bilo tebi preveč. Oboje. In preglasno, in pretiho. Je že bilo. Ker to ste se enkrat pogovarjali, da v bistvu ti je vsem boljš, da je nekaj, ki pa da ni To je nič. pa zelo res. Da večji problem, če je pretiho, kot če je preglasno. To se spomnim. Razen, če si doma v fletu starši, pol je tudi to problem, če je preglasno. Ampak Škraba. Ja, se zdaj razmišljam, kaj je preglasno. Mislim, če se ti dere kle uho zraven, ja, ne, malo stari. Ja, tako da ti je bilo že tebi varianta awkward ali pa da so ja, kakšni sosedi ali pa Ne. kako. Ne. Ne. Preglasno ne, no. A imaš rad glasno? Ja, Ja, boljš Ja. ti je, pa če ne bi bilo nič. Da bi hvala, pač- da. Vse to je po mojem vsakmu, a ni. Ja, ne vem, vprašam. Ja, meni je bolj, Tle imam tle neki,
Ja. Tima. Tiha miška. Klemen, zdaj si ti na vrsti. Ja. Lahko rečeš, kaj ti je bolj, če je bolj potih ali če je bolj glasna. Kaj je tebi? Boljš mi je, Spet en diplomat. boljš mi je, da je potih. Spet, ker lažnivc, stari. Skratka, si imel kdaj izkušnjo, da je bila kakšna preglasna. Mislim, Ti je bilo awkward. ne, meni ni bilo awkward, ampak Sosedom malo. Čutiš, da fejka. ja, to smo se enkrat pogovarjali, mislim, da celo na Jesu, da se kdaj preveč dogaja, kot ti misliš, da si dober. Mislim, veš, da nisi to Ampak to tebi sede, ker Ma ne, ti malo veš. ego raste, ali ne? Valjda ti je dober, boljš ti je, če je glasna, kot pa če je bila ona Ja, zdaj. valjda. Ja, iz vidika ega je boljš, da so glasovi, kot da ni nič, ampak tako. Klemen spušča ego. Ja, dobro je, da oba spustiva ego v posle, ja, to mi je najboljš. In če ne čut, pa je tih in je tih in je ok. Tako. Ne, ampak zaradi sosedov ali pa zaradi... Mislim, tako no, sej sem odgovoril. Si. Ja. Si. To meni ti imaš rad tihe miške. Ma ne, lej, sej. Ja, boljš mu je, če je tih. Lej. Skip. Morate nimate tle sej vorda. Pa Ne, sej sem odgovoril. Boljš mi je, da je glasno zaradi ega, zaradi sosedov mi je boljš, da je tih. Pragmatično. To. Ja. Kdaj kakšne izkušnje, da so se ti sosedi pritoževali? Kaj je Klemen To je preglasen? onkraj moje... Koliko imaš sosedov sploh? Ne, to je onkraj mojega comfort zona. Se kar trese, le. Zanče bila, čakaj, kaj smo imeli? Nekaj sem imel na obali, pa je čistilka prišla, pa sem jo pozabil skenslati, pa me je klicala, Milica. In je rekla, ja, sej, mi je sosed rekel, da vas ni doma, da ste influencer. To je sosed rekel Milici. In je zdaj Milica prišla in rekla, joj, jaz se ful upravičujem, ker sem vas klicala. Oj. Ja, sem pol si pogledala vaše stvari, pa tako no. Ampak ja, sosedi, zaradi sosedov, no, pač fajn je imeti dobre odnose, no, tako bom rekel. Klemen reče, tih bo to. Tih bo Čuti, kaj te karam. Ne, je pa res to, da nizke frekvence potujejo dlje kot visoke, čez stene. Kva? Ja, on ima s fanti izkušnje, a veš pa. Se pravi visoki toni, se pravi Tako. cviljenje. Mislim, ženski glas ne seže toliko daleč, kot Moški. nizek moški glas. Tako da, če sosed kaj To sliši, si sprobal v praksi. ali kaj? Moraš ga vprašati, če se on dere med seksom. Ja, se ti dereš med seboj. Evo. Na to veš, ne? Ali kako? če se jaz derem, ne, derem se ne. Ampak vem pa, da moj glas se sliši dlje, tako da jaz moram biti Deveto vas. dosti tišji, če nočem, da se me sliši. Zanimivo. Ja, ful hvala za to. Zdaj drugače smo še ful vprašanj, ampak bom dala še drugim priliko. Tako da... Ej. A zdaj dam jaz mikrofon. Janja, ampak ta tvoj šov, Jaz pa zdaj še nisem vsega vprašala, imam še hujše. ampak a ta šov bo tako izgledal, da ti boš sprašvala o seksu in fantje pa punce bojo hodili in odgovarjali, ali to so neki challenge ali... V bistvu bom na začetku valjda samo fante povabila, ker to je date, pač da ne bo tako, da bom v bistvu imela fante. Vmes bo pa v bistvu na koncu še ena igra s kartami, ki bo imela ene igralne karte in bojo gor red flag, green flag vprašanja in v bistvu se bo pol tudi s tem pač odprla neka debata. In kaj, če pride takoj nekdo, ki se bosta pomečala? V smislu, da si bo všeč. Ja, A pole konc te serije. odpade šov. Ne dejtam tako. Jaz samo dejtam za projekt. Ne bova To meča. fake dejti so, fake. Fake dejti Za cash. so. Za cash. Ja. Ampak, a ta Ne, šov, pač hočem dejansko, a veš, pač, če si sorry, kad te zmotam, hodila sem v bistvu narediti en tak podcast, ker se mi zdi, da je full podcastov, tako kot je že prej rekel Jure, da so si tako malo pač podobni, imajo neke, pač pride gost, se malo predstav, pove, s čim se on ukvarja, bla, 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 njegovo življenjsko pot. Jaz sem pa full hotla
v bistvu na nek način pokazati še te stvari, ki se ponavadi v podcastih ne sprašujejo, ker je ful takih tem, ne vem, tudi za varanje bom imela vmes, za trojčka, za bla bla bla. Okay, ker tebe osebno to ful zanima? Mislim, mene valjda zanima, ampak tudi zato, ker pač se mi zdi, da teh stvari noben ne vpraša, niti se ne pogovarjajo o tem, ker to še vedno tako malo tabu tema, whatever. Ne, mi se o tem pogovarjamo, samo pol, ko se majki izklopijo. No, se to hočem reči, pač, a si upajo o tem govoriti pred pač kamero, ne? Kako boš pa to analizirala prej? A veš, kaj če prije nekdo, ki bo rekel ja in pa bo sam to pa ne bi povedal. Ja, en škraba recimo. Ja, tako ful je zagret, sam pol vse dol pade. Sej pravim, mi tako bomo imela te safe worde, sicer upam, da ne bo enih preveč uporabil, ker to zdaj tudi že razmišljam o tem, da jih bom malo omejila, zaradi tega, ker če bi recimo tako kakšen prišel, da bi skozi uporabljal, ne bilo zanimiv, ampak zaenkrat še nisem imela take izkušnje, ker imam že par epizod posnetih in so bili vsi ful pogumni. Kdaj pa pride to ven? Kmalu. Ne upam še točno povedati, zaradi tega, ker hočem še vmes par stvari zrihtati, pa hočem malo več epizod posneti, da bom... To se že A si nekaj se najdla v komplicira. prvi naši debati? A si bila tukaj od začetka? Ja, valjda, ja sem bila, ja. A si mogoče kaj, a se kaj pomečal s tem? Se pravi ta perfekcionizem ali pa Da sem jaz dodajanje kompleksnosti? Ja, sprašujem, če slučajno, ker tako sem zdaj slišal, imam že posnete, ampak še pripravljam, imam še nekaj. Ja, mislim, se strinjam, jaz sem tudi kar dosti perfekcionist, ker pač jaz hočem in dober intro si narediti in on in tretji in vse. Logo. Logo zdaj imam, nisem dala toliko keša. Ne, pač hočem reči, da to, ja, to vse imam, ampak ja, hočem, da je to dober in posnet in vse, ker pač sem šla res tako high quality v restauraciji to posnet. Tudi imam probleme, pač zakaj se zdaj že toliko časa to vleče, ker moram ful enega folka uskladiti, ker nimam pač glih tako, kot vi, ki se usedete v sobo, pa pač posnamete dialog, ampak imam snemalca, najet moram prostor, pač ful je enih teh dogovarjanj in zaradi tega se to toliko podaljšuje, ker zdaj je glih snemalc bil na dopustu 3 tedne in ga ni bilo in pač ja. Tako da zaradi tega se malo vse skupaj vleče, ampak imam namen, da to čim prej ven. No. Mogoče bo že pred tem, pred to epizodo, ker tole bo prišlo... Okay, to ni dober spirit, ne? Ker imam namen še vsaj tako do septembra Klemen si ful želi, počakati. da to pride čim prej. Ne, hočem do septembra počakati, ker sem tudi rekla, da zdaj le polet ne bi dala še ven. Do septembra. Zakaj ne do septembra? Ja. Lih to ti hoče povedati, da ne čakati. Sam daj ven, objav. Če imaš posnet, kaj boš zdaj za nazaj? Posnet sam ni še z edita, pa ni pa tretji. Ja, pač malo... A imaš kaj časa za editing, Luka? Nima. Maš. Nimaš. Ne, tako da raj bi še malo počakala. Pač se strinjam, da je to ful slabo, mislim slabo, da bi mogla že zdavni štartati po vse, sam sem pač res sem si vse malo časa vzela. No. Sem pa začela že z nekimi teasingi in vsem mogoče malo prehiter, ampak je bi ga pač. Aha. Ja, jaz upam, da bo ogledal luč sveta ta projekt. Hvala. Hitro. Bom te povabila in vse vas, če bo kjer... Ker zdaj vidite, da ni dejanski dejt, ne, da je v bistvu, lahko razložite to svojim partnerkam, da ni to nič spornega. Ja, sem so heavy tematike. Ne? Ampak lahko se jih sporto uporabiš. Vem, ampak to so, ja, kočljive stvari lahko za kakšno osebo. Ej, to je, meni je najbolj cringe, ker prijem kdaj na kak semi-pomemben sestanek za gospodom, ne vem, v njegovih 50-ih, ki pride na sestanek v kravati in valjda je on najprej, mislim, pred sestankom prečekiral, s kom se dobi in pol napiše v YouTube Jani Pravdič in najde enourni intervju, kaj si jaz mislim o seksu in kaj, a seksam ali ne seksam. A seksaš urit ali ne urit? Ampak vidiš, jih zanima. Kaj? Jih zanima to pač, ne? Ne vem, če hočem jaz imeti ali pa dati prvi vtis nekomu po nepotrebnem, da zdaj na YouTubu govorim o seksu. Da je, mislim, si predstavljam, da to ne bi pripomoglo k ugledu, zaupanju, kompetencam. Tako da, ja, to je nek šov, ki se mi zdi, da je super, če si entertainer. Jaz pa mogoče tudi točkraba, mislim, jaz večkrat, mislim, časih me doben ni hotel imeti na podcastu, zdaj
ne vsi, ampak vsake toliko časa me kdo povab. Primarno sem jaz podjetnik in 98% moje energije dam v biznis. Tako da iz tega je že meni to, kar se v dialogih kdaj pogovarjamo, ne iz comfort zone, ampak Zdaj smo TikToke spremenili, ne, da ja, to je že ful. ne bomo več imeli kontroverznega kontenta, ker ni toliko dodane vrednosti, vidim za družbo, da mi nekaj rečemo izven konteksta, samo zato, da se folk užge, pa pol tam komentira, pa nas hejta, mi dobimo viewje, ampak sem se tako res vprašal, kaj je dobrega od tega. In pa sem rekel, pač ekipi, dajmo to nehati optimizirati za viewje, gremo pač, če je res nekaj dobrega, da je dober kontent za nekega mladega, da se lahko najde, pa gre pol celo epizodo gledati, ne? Ampak ja, to je slippery slope, ne? S temi, kako bi rekel, seksualnimi stvarmi, ki se mi zdi, da so z razlogom se mi oblačimo, ne? Zdaj je toliko vroče, da bi mi lahko bili nagi tukaj. Ampak nismo nagi, ker nekako sveto nam je to, da samo neka oseba vidi, recimo, tebe nazga, recimo, ne? Ja. In se mi zdi, da je to lepo. Da je lahko daš Luka noter fotko. A škrabo, kaj je nag. Lahko. Ampak pol se zgubi se vrednost mogoče, če bi vsi bili nagimi skosa, ne? Ali pa če bi ful o tem govorili, se pravi ful o seksu, kaj mi delamo v spalnici, ful specifično in pa se znajdeš z osebo, ki si v spalnici in ona ve vse. Se mi zdi, da se mal ta misterij zgubi, mal ta tako. A te lahko sam nekaj vprašam. Razumem ta argument, ki si ga dal, ampak nočem ga zdaj poimensko omenjati, ampak dajmo reči, podjetnik, ki ga poznaš v 90-ih, je naredil pač veliko biznisa in on je zelo odprto govoril o teh stvareh in imel tudi neko kolumno, nočem ga poimensko omeniti. Ja, se vem. A misliš, da je njemu to, ki je škodoval, ne vem, ali je pač to samo drugačen karakter, ki mu je to bolj pas, ali pa misliš, da tep ne paše? Ja, bolj to. Jaz mislim, da jaz nisem imel nikoli namena biti entertainer. Jaz sem podjetnik, ki zdaj vsake toliko časa s frendoma nekaj posname. In hitro bi, zato tudi večina povabila rečem ne, ker vem, kje je moj fokus. Ampak ja, če pa bi moj fokus, da entertainam na YouTubu, se mi zdi pa to ful dobro. Ja. In tudi ne mislim, da jaz ne, on je vem, o kom govoriš, je bil uspešen, pa mogoče je še bolj uspešen, ker je več folka, ki je bil malo spicy, za njega slišal. Jaz mislim, da je vse ok, meni ne sede. Okay. Pa tudi, jaz se ne pogovarjam rad o teh stvarih, so mi boring. Jaz osebno ne vem. A veš, mi s frendi, ne, ampak zdaj, če sta iskrena, ker se majki izklopijo. Je kaj tvoje vprašanje nama? Se mi nikoli nismo... A kaj? Ne bomo povedali. A kaj hasla ta? Tako, a se hasla, fanti se hasla. Se, Jani, se hasla, se kaj noga pohaslala. Recimo to mene zanima. 16 ur včeraj, super je bilo. Ne, nikoli se ne sprašujemo, a si glasno poslje, ona glasna. Vidim, da mene pa moje frende to ne zanima, se sploh ne spomnim, da bi imeli tak pogovor. Če se o seksu pogovarjamo, se pogovarjamo o nekih stvarih, ki pa nikoli v life ne bi dali to v javnost. Kot naprimer? Kdo, s kom, pa kaj, pa tako naprej. Tako da, ko pa daš to ven, pridemo pa do teh malenkosti, ki so pa meni osebno nezanimive. Tako da, včasih kako vprašanje, ki ga dobimo, ki je simpatično, ampak da bi pa zdaj ful o tem, jaz osebno se dolgočasim o tem tako. Ja, moraš vedeti. Se pa ne dolgočasim, ker se majki izklopijo, pa se mi tako zares pogovorimo, brez filtra, tisto mi je pa zelo zanimivo. Po mojem je zelo dobro vedeti, kakšen game igraš kot posameznik. Ker prej smo rekli, ta podjetnik, on je igral očitno 2 gamea. Igral je game Playboya
ki hoče biti izpostavljen javno in verjetno je igral tudi game podjetnika. In to je bilo ločeno. In če si ti tega zavedaš, kaj so moji cilji, a pa recimo Janja, ne, vidim na trecih, pač ful je te, tudi ti se vklaplaš v te debate okoli dejtanja, okoli odnosov, moški, ženske. In če to game, se mi zdi to super, ker pač odpreš neko debato, razbijaš malo tabuje, mogoče kakšne nasvete lahko daš drugemu spolu, se pravi moškemu spolu, glede dejtanja in to se mi zdi ful koristno. Ampak mislim, da mi tega gamea ne igramo toliko zelo. Oziroma, saj jaz sem ful pazljiv, ker ne vem, kaj bi meni koristilo, da govorim o seksu ful. Ja, veš, malce mi tako zdi, da pol, ko so majki vklopljeni, to, kar razrečemo, da ni več zanimivo. Mi, ki vse nočemo vsega povedati. Veš, kaj hočemo? Imaš pa kakšne, ki si pač ful mislim, kaj jim ni bet v tem govoriti. Ja, top. In zato mislim, da jaz pa Škraba bi bila verjetno slaba gosta. Ja, pa jaz. Dolgočasna. V bistvu bi bili vsi očitno, ja. Mogoče bi te Janja uspela odpreti, pa bi kaj povedal. Ampak za Škrabo pa nimam tega upanja, no pa zame. Tako da... Skratka, ste me zdaj vsi trije zavrnili. Ne, jaz bi... po moje... Z veseljem pršel. To so zdaj neki taki odgovori spet... Kaj ni nič od nič. Ma ja, kako on dobro razmišlja, fakt. Pač to... Jaz mislim, da imaš nek nivo, ki se mu reče fuck you money in takrat ti ne filtriraš več stvari, ker to ne more vplivati nikakor na, ne vem, potek tvoje karijere, tvojega biznisa in mi nismo tam. Točno to, stari. A veš, jaz ne, pa še bi marsikaj pač povedal, sam pol bo tam ena Darinka, ki svoji 16-letnih čerki plačuje Astro, veš, to videla in bo rekla, in jaz pač na to, jaz dam biznis na prvo mesto, ne, pač, če bom pa enkrat mi bo za to vsem, bom pač marsikaj povedal. S tem se jaz že malo soočam, ker sem že ene par gostov, ki sem povabila, so glih to rekli, pač, da so trenutno, ne vem, ful v biznisu ali pa neko stvar svojo delajo in si glih zaradi tega ne upajo, ker pač vidijo, koliko hiter to, tako kot so zdaj razne stvari zakrožile, da jih je pač strah ali da bojo rumeni tiski ali untret pač kjerkoli pisali. Tako da pač sem že tudi dost zavrnitev glih iz tega razloga dobila. Mislim, eno je to, eno je pa tudi to, da slednja toliko mala, da če govoriš o neki zgodbi, kjer verjetno nisi bil sam, je velika verjetnost, da ta oseba to posluša in ne vem, kako se ta oseba počuti kot ti. Tudi če nisi povedal imena, govori zdaj o teh prigodah pa zgodbah. Jaz tudi, mislim, meni tudi iz tega vidika ne bi kaj dosti zgodil. Veš, kaj hočem reči? Da nisem bil sam, zmeraj je bil še nekdo, ki zdaj je to najna zgodba, zakaj bi to zdaj dal na internet. Kaj ti hočeš zdaj mene prepričati, da je to slab projekt? Ne, da smo midva slaba gosta. Kaj pa, če bi ti bila povabljena, bi vse to povedala, kar imaš v vprašanjih? Kaj, če bi jaz še enkrat? Če bi ti bila povabljena na tak tip oddaje, a bi povedala vse to, kar imaš v vprašanjih pripravljen? Če bi si na ta svoja vprašanja v bistvu odgovorila. Sej na meni je pač, da jaz, ko sprašujem tega mojega gosta, tudi jaz hkrati na ta vprašanja odgovarjam, tako da ja, bi. Sej jaz sem tudi, mogoče kaj je tudi v bistvu point tega projekta ali kakorkoli, jaz hočem tudi malo mlade, pa predvsem fante, pa tako usmeriti v smislu, da niso več te dick piki in pick-up line in to neki, s čim boš pač dobil punco, ne, pač, da so tudi drugi načini oziroma pač... Pa poslušajte, Petrije. Tle so fascinirani fantje. Dej več povejo o tem. Meni to deluje, tako skozi. Ja, delajo. A delati, kjer pick-up line pa dela, da slišim? A dick piki delujejo? Tvoja, moj ne. Evo, klemaš njega povabiš lahko. Se je bilo zanimivo, da bi tudi navadne fante pač... Se bom navadne fante tudi. Sej mi smo navadni. Bom sam toliko posebne, kot ste vi. Ne, nisem tega mislil, sam tako, da bi me ful zanimala, kaj imajo v glavah, ker to starejši, ki si izgubiš malo stik z določeno populacijo, pa kaj se njim dogaja. Tako da to bilo na meni je ful različnih ljudi, in malo bolj znanih, in mojih kolegov, in mlajših, in starejših, in vseh. Glih zaradi tega, kar si ti zdaj rekel. Da pač vidiš, kako oni razmišljajo in vse.
ja, želim vso srečo temu projektu. A ne? Hvala. Ja. Toda, hvala, Janja, res. Mike, tole. podaj. Končno sva sama ostala, ne? Ja, ja. Zdaj pa se lahko zares začne. Tako. Ja. Kako si? V redu, ti? Tako. Ja? Ja, malo sem bil danes živčen, ker je tole bilo. A res? Ne. A je bila naporna vožnja? Ne, zelo prijetna. V bistvu sem sam vozil, tako da sem poslušal podcaste. Zdaj sem čisto v teh podjetniških vodah in poslušam te zgodbe, velike zgodbe iz Amerike in tok mi da idej, no. Ta ameriški spirit, ki ga tukaj imamo malo manj, ne. Tako da... A lahko jaz povabim naslednjega gosta? Dej. Ja, lahko. A pokličeš Jana? Jana? Pa bo hotel prijeti? Mislim, da. Ne vem, videl sem ga na šanku in... No, dobro. A prav da gor prije? Če hoče, ne vem, sem videl sem ga tam. Se mi zdel, da... Zakaj ga pa nisi? Ja, ker se mi zdela večja šansa, če ga on pokliče, kot če ga jaz probam. Mojca ga je šla iskati, ja? Ja, se mi zdela to večja šansa. Lej, se bomo videli. A, prihaja, ok. Imamo Mike. Mojca ga imamo. Zdravo, Jan. Malo sem te potunku. A lahko en aplauz za Jana? Kaj si to naredil? Zdaj naslednjih 15 minut se z jih ne bomo pogovarjali o seksu, to vam garantiram. Ali pa dajmo. Sicer? To niso teme za upokojence, tako da jaz sem s tem zaključil. Zaključil si z temi aktivnostmi ali z tematikami? Tudi s temami. Tudi s temami, ok. Se pravi, kdaj se neha to? Po? Kako, da lahko pričakujemo, da se pripravimo? Kolikor si v formi, vi, ki se športom ukvarjate, boste dlje. Mi, ki smo bili bolj tako še stare generacije, smo prej zaključili. Ampak ok, mi smo zdaj tako 33, koliko imamo še fore? Ne, jaz mislim, da je Jan bolj generacija, ki se ne pogovarja. Ti imaš do 90. Jaz mislim, da je Jan bolj generacija, ki ne govori, ampak dela akt seksa. A dela to? Mislim, govori zihar ne, po majko, tako bom rekel. Zakaj sem poklical Jana, ker sem ga slučajno srečal, mislim, videl zdaj na šanku. Ne, to se je napačno sliša. Pil je vodo na šanku, tako ni vesel na šanku. Pil sem Coca-Cola Zero. Kot vsi najjači, to smo že ugotovili. Warren Buffett, ne? Warren Buffett, pa mi imamo z Janom. Samo on pije cherry coke. Aha, ok. A to imamo v Sloveniji? Ne vem, mislim, da je nekje, v Leclercu mogoče. A prav Coca-Cola brand, ampak cherry okus? Aha, nisem še videl. Ja. No, skratka, Jan je naš dober friend in vsake toliko cajta te umenimo v kakmu dialogu, včasih poimensko, včasih ne. Jan je tudi moj mentor, že 10 let po mojemu. Res, okay. Tako da sem se zelo veliko stvari naučil od Jana. Ja, to je pa res, stari. Zadnjič sem te naučil, kako v airfryerju narediti hiter, ne vem, kaj se ve. No, evo, ampak enkrat sem to že omenil. Z Janom sva se spoznala in glih takrat je on imel neko srajco gor in sem ga tako dal v nek napačen koš enega srednje brezveznega, dolgočasnega birokrata v nekih fancyh pisarnah in ni naredil name najboljšega prvega vtisa in tik zatem sem šel prvič v Ameriko, kjer pa sem spremenil mnenje, ker sva ostala vseeno v kontaktu in njegovi prvi maili, ki jih imam še vedno, so bili, ki mi je pošiljal zapise od stoikov. In sem rekel, zanimivo, redko kdaj spoznaš enega človeka, ki ti en teden zatem kar na random pošle, lej, tole si preber. In potem je to kar pošiljal in potem so začela hangati in 10 let je naokoli. Tako da hvala ti za vse nasvete, za vse lesne.
Naroden. Sploh ne berem več tega. Tako da smo te zdaj povabili, da še zdaj ostali malo pošeraš vse te življenjske modrosti, ki sem jih jaz bil deležen v zadnjih 10 letih. Dober te je potukaj. To pa še nisem videl, to je pa zelo grdo. Vem, ne, odvisno. A zdaj bojo vprašanja, ali to je bilo to? Hvala. Ne, bojo v vprašanja. A imate vidva kaj za Jana? Mislim, jaz jih imam lahko ful. Čim bolj neumna vprašanja, ker sem pametna, ne znam odgovarjati. Ne, sej v bistvu malo že zaključujemo, zato ker bi radi se čim več časa imeli za za druženje. Mogoče lahko damo eno okol, zadnja šansa za vprašanje, lahko je kratko, se še pogovorimo o tem, pa se gremo pa družiti. Super. Če ste za. Čakaj, ne samo eno vprašanje, ker to jaz ful tvegam. Eno je tvega, ne veš, mislim, če jih dobim dva, tri, mogoče nekajšnjega znam odgovoriti, če po en, se risk ful povečuje. A ne, Andrej? Vse smo 4. Absolutno. A lahko enega jaz uporabim? Ne, oni. Ok, prav. Ne dvigne roko nekdo. Veš kaj, ful je težko dati njim vprašanje, ker te sploh ne poznajo. Zato bom dal jaz ta. Evo, malo. Sam bo rabil tale majk, veš. To nismo planirali, to je zdaj res. Živijo. Čau. V bistvu rdeča nit, kot jaz vidim, se pogovarjamo o kaj bolj ali manj družbeno sprejemljivo. In od začetka čestitam, da si najdu rdečo nit. Recimo, da je to ena skupna točka. Recimo. Kar je tudi stvar, nekako se v družbi veliko pogovarjamo, pa v medijih. In me zanima vaše osebno mnenje, ste tudi iz nekako različnih generacij na to temo. In sicer v kontekstu odnosov je bila zadnja tema, dobro, bolj seksualno, ampak zdaj mislim v relationship smislu. Kako vi gledate na to, a družba obsoja največji age gap med dvema? Zdaj ponovadi je moški starejši, lahko je tudi obratno, ampak recimo jaz sem 99-letnik, je to mogoče majčken manj še bolj problematiziran, pa recimo z leti to malo zbledine. In me zanima, kako vi gledate na to, a je tudi to družbeno obsojanje tega, ali pa ki se pač izpostavlja. Kaj je za vas tista največja starost, ki se vam zdi v redu in kaj se vam zdi, to je pa že malo čez. To je super vprašanje za našega novega gosta. Ampak verjetno je za vse vprašal. Ampak mislim, da Na vse. En lahko o tem več pove. Povem o tem. Imam par stvari za povedati, ampak ne najprej eno od vas, malo pove, pa bom več povedal. Imam ene par stvari, pa bo po mojem se lepo dopolnil. Škraba. Zelo pragmatično, če sta oba polnoletna, ne vidim nobenih ovir. Liberal. Se lahko, tako, svobodno se odločaš, če je punca stara, ne vem, 19 in izsede biti z 70-letnikom, pač ne bo, ne. Če 70-letna ženska hoče mlajšega fanta, naj ga ima, mislim, svoboden svet, svobodna družba. Nimam klen nekih, ne vem, tako, kdaj veš, vidiš te novice, zaročil 45 let mlajšo ali pa koga to briga, tako res mislim, ne zanima me to. In če ni res neke te umazane pedofilske scene, pol nimam nobenih zadržkov. Ja, en moj friend je zanj dal ful dober komentar. Ima že nekaj časa, je poročen, ima familijo in je rekel, na koncu zveze propadejo, ker so nestrinjanja čist na praktičnemu nivoju. In a veš, na koncu po 10 letih do krega pride pri nekih banalnih praktičnih stvareh. Ob katerih urah hodita spat, kakšna muzika se doma posluša, kaj se gleda na TV-ju. Veš, tle je ponovadi vzrok vseh teh nekih konfliktov na nekem praktičnem nivoju. In kjer sem jaz videl, kdaj je problem, je
da večji je ta gap, večje so lahko razlike praktične, da nekdo pa 40 ima čisto drugačne ambicije, pa želje, pa potrebe, kot pa nekdo v svojih 20. Kar ne pomeni, da jih je nemogoče menedžirati, ampak da spet, če se vrnemo pa na uvod, probaš imeti čim manjšo kompleksnost. Sploh takrat, ker ti nisi res profesionalc in v zvezi se jaz nimam za profesionalca, tako da pazim na to, da kompleksnost ni previsoka in če bi zdaj dejto nekoga, ki je 20 let starejši ali pa mlajši, mlajši težko, se mi zdi, da bi bilo pač ful preveč kompleksno vsak dan menedžirati, ker nismo v istih obdobjih življenjskih. Tako da to se mi zdi največji problem. Tak, spet zelo praktično. Ja, itak se strinjam z vsem. Dobro si to povedal. Ja, verjetno za uspešno vezo je pomembno, da se poslušata, da se čuta, pa da imata iste vrednote. In to pri vrednotah je večja verjetnost, da imata podobne, če sta bližje starostno. Ne? Ni pa nemogoče. Če imata podobne vrednote, pa sta 70 let razlike, lahko to deluje. Ne? Mogoče to, kar si rekel, da družba obsoja. Jaz sem to vedno... Te članki so, ne, pa je Bernie Ecclestone za 20-letno, pa on je 80. Sej, ne vem, če lahko da govorim neumnosti, ampak imam občutek, da družba ne obsoja toliko razlike v letih, kot obsoja, ki hoče pokazati s prstom, le ona je gold digger. Ja. Tako da jaz mislim, da jaz sem vesel, če kdaj kaj uspešen friend reče, jaz imam pa 20 let mlajšo, sem tako, bravo, svaka čas, mislim, ne obsojam, sem tako, si to dober. Mislim, upam, tudi ne je fajn. I tata bi. Ja, mislim, ne obsojam. Ja. Ne, ampak to sem hotel reči, ljudje, ki obsojajo to, pa verjetno gre dosti na punco, ne? Se pravi, ona je z njim zaradi denarja, se ne more biti drugega, ker lej kako on zgleda. Ne? Ja, vi pa date ful na vides, ona da ful na denar. Mislim, ja, na koncu ste isti. Ja, pač vi cenite eno stvar. In vsak jo ceni in jaz mislim, da, kakor si rekel, če sta polnoletna, go for it. Še celo, dajmo reči, da je malo slabš za tiste, ki cenijo tok vides, ker vides nam je zelo prirojen. Ok, kile nam niso, ampak kako ti izgledaš, dajmo reči, je zelo veliko pogojeno s tvojimi geniji. Medtem, kako si ti uspešen, če si to sam nadil. Ona hoče enega uspešnega, pa ceni nekaj, kar je dejansko on mogel do tega priti, on to naredi. Tako da je to mogoče še manj spodno, da ona ceni nekaj, ki je rezultat 20-letnega truda, pa mogo je biti brihtan, pa znajt se mogo, pa tako naprej. Tako da se jaz mislim, da tako, kar rečemo, da je ena bejba z nekom zaradi keša, da to sploh ni res. Da sploh ni zaradi keša. Ampak je bolj zaradi powerja. Petarde. Kaj? Zaradi velike petarde. No, če se o seksu pogovarjati, skozi zapele v to smer. No. Mislim, to je... ne, ampak tako, da cen bolj to. Power, te kroge, mogoče... Status. Ja, zelo veliko je status, ja. Evo, a sem ti dober teren pripravil? Ja. Ne, jaz pač zdaj v mojih letih, ne, imam kar nekaj frendov ali pa poznam kar nekaj ljudi, ki so v vezah z mlajšimi partnerji. Sicer toliko žensk starejših, ki je bili z mlajšimi moški, niti ne poznam, je pa kar nekaj teh, veš, moških, ki so z mlajšimi, pa tudi znanih in tako naprej. In to, kar ste vi zdaj rekli, se jaz čisto strinjam, ne, sej prvič, to sploh ni zaradi denarja. Ta argument je zelo površinski in zelo nepremišljen. Ne? Jaz mislim, da večino teh zvez, ki se zgodi, se privlačnost zgodi zaradi neke karizme. In večinoma so to, recimo, če govorimo o moških, zdaj, lahko so tudi ženske, ampak res ne poznam to, tako je moški komentiral, so to neki uspešni moški. In te uspešni moški imajo neko karizmo, oziroma neki življenjski stil, ki je privlačen. In predvsem mladim ženskam ali pa puncam, ki si to želijo, vidijo pot in tudi njega lahko občudujejo. In velikrat je ta privlačnost bistveno močnejša, kot sama fizična. Ker tudi ta fizična hitreje mine, kot vsa ta fama okoli nekega uspešnega
moškega, ne? Ali pa nekega, to, kar zdaj danes imenujejo alfa samca, ne? Ki je res Ja, pride na nek dogodek, pa on je... in tako naprej. On je v tej auri, ne? Tako. In on ima tukaj lahko več oblik kapitala, ali ima to nek intelektualni kapital, ne? Imamo neke filozofe, tudi slovenske, ki so imeli mlade žene, lahko ima socialni kapital, imamo neke znane osebnosti, ki mogoče nimajo toliko denarja, ne? Pa imajo tudi mlajše punce, ne, privlačijo zelo. Ali je pa to ta finančni potencial oziroma kapital, ki je tudi ena izmed oblik kapitala. Ne? Zdaj, vse te zadeve eno brez drugega niti ne gre. Ne? Ti ne moreš biti ful premožen, pa imeti ful finančnega zaledja, če nimaš in intelektualnega kapitala in socialnega. Zadnji dialog, kjer sem poslušal, si ti ful lepo rekel, ko si povedal, da recimo en podjetnik in človek, ki bi rad zaslužil recimo denar, ne, ki bi rad finančno uspešen, mora biti pred časom. A veš, moraš biti malo pred časom, kar pomeni, da razumeš svet in tako naprej. In okoli tega se gradi pol nek tudi socialni in ves kapitala. Ne, pol recimo ta podcast, ki si mi ga ti poslušal, ta pogovor z tem znanim investitorjem, on je rekel, a veš, mislim, poenostavljeno to, kar se veliko govori, postal boš povprečje ljudi, s katerimi preživiš največ časa. Ne? In vse to se pri enem uspešnem človeku združi, a veš, skupaj in nastane ena taka karizmatična osebnost, ki pač privlači. Ne? In zdaj, jaz vidim, da te ene veze funkcionirajo ful dolg, pa ful uspešno. Mogoče je manj tega, kar si ti prej rekel, da je nekih, kaj si omenil, da se morata med seboj da se čutijo, da se poslušajo, pa da imajo vrednote. Veš, velikrat je tukaj tudi sledenje po enemu takmu. Ampak tudi v tem več ljudi, kot bi si mislili, najde ful veliko zadovoljstvo. A veš, problem sprejemanja odločitev pa medsebojnega dogovarjanja dveh enakovrednih ali intelektualno kakorkoli oseb je včasih bistveno težje, kot se prilagoditi nekomu, za katerega, ki je tvoj vzor ali pa, a veš, ideal in se mu samo prilagajaš. In je lažje. In te veze včasih so tako zelo uspešne. Jaz sej generalno, jaz zadnje čase ful razmišljam glede teh narativ, ki so, če splošno populacijo vprašaš, pa če velika večina gre v eno smer, razmišljam, da skoraj vedno so napačne. Ker svet je ful bolj kompleksen, v vsako stvar, ki se bolj spustiš, lahko vidiš še drugo plat, pa to ne. In skoraj nikoli ni dobro iti čredno idejno v eno smer. Ne? In čredno mislim, da ko je članek na 24 ur, Bernie Ecclestone ima 20-letno, vse komentarje, ki gledaš, to je folk, ki je zabluzil. Na full nivojih. In vsi imajo eno idejo in vsi se strinjajo med sabo, pluvamo to, kar vidimo. Ne? Jan. Mislim, če želiš trleti iz povprečja, ja, se vsak želi. Ga ne moreš potem se priključiti tej, tej množici. Ampak tudi mislim za ostale ideje, ki obstajajo. Ne? Da je vse mnogo bolj generalno. Ne? Jan, veš, kaj me zanima? Ti si ena generacija starejša kot mi, pa ena generacija bolj izkušen kot mi, pa malo več si videl. Glede česa v kontekstu zveze, a je kaj, ki si spremenil svoje mnenje, ki si bil toliko star kot mi, kaj recimo je potrebno za uspešno zvezo, ali pa kaj je red flag, ki se ti prej ni zdel, pa se ti zdaj zdi. Kaj je recimo neka stvar, ki si jo videl v zadnjih 20 letih, ki si spremenil mnenje o tem, kako imeti zvezo, ali pa kako imeti uspešno zvezo, ali pa komu uspe imeti uspešno zvezo, ali pa kontra, kdo ima najmanj uspešne zveze, pa se je mogoče 20 let nazaj slišal dober, pa se je pol izkazal, da ni. Ker ti si videl pa svojih frendih v 20 letih svašta verjetno. A veš, nas zdaj čaka ta, mi smo zdaj v letih, sad koliko slišimo od frendov, ki so malo starejši, v naslednjih recimo 10 letih prihaja do prvih ločitev, pa vidiš pol v praksi, kaj pije vodo, pa kaj ni pil vodo, pa tako naprej. Ti si dal že to malo čez. A je kaj, ne vem, da si spremenil mnenje? Ali pa da... Mislim, nisem zdaj strokovnjak za ta vprašanja. Ja, čisto laično oddalč. Laično, tako kot sem spremljal, vidim tukaj dve take glavne usmeritve, ki sem jih jaz opazil. Prva je medsebojna odvisnost,
A veš, večina vez je dolgoročnih zaradi par stvari. Prvo je finančna soodvisnost, se pravi ljudje, ki so od mladega skupaj, so si ustvarjali stanovanja skupaj, so si ustvarjali neko premoženje, ki bi si sami ga ne bi mogli. In iz tega tudi izvira, da veliko zvez in zakonov je dejansko ekonomskih skupnosti. To je prva stvar. Ne? Druga stvar, ki se dosti pogosto so pač zaradi potrebe po naraščaju, se pravi, čist zato, da se pač, da so otroci in potem pač zdaj, kakšne so te zveze, ne vem, ne, pač so takšne in drugačne. In tretja, kjer so pa te res dolgoročne, so pa te, ki smo prej ni govorili, ko nekdo res nekoga spoštuje in občuduje na ta način, a veš, da mu toliko sledi, da je niti ne ta enakopravna veza, da sta oba ista. To po moje dolgoročno sploh ni isto, tako ful uspešno lahko. Ampak en mora biti toliko superioren, a veš, da drugi, da niti ne prihaja toliko do konfliktov in vsega. Veš, če sta dva zelo enakovredna, to skozi prihaja do nekih konfliktov in če ni skupnega stanovanja, če ni otrok, to prej slej, a ne, če se en ne boji izgubiti ali neke finance ali otrok in tako naprej, se prej slej zvodeni. Če pa pride do tega, a veš, ful hudega, ne vem, zdaj ne bom dajal teh primerov, ne vem, če so čisto, ampak recimo, ne vem, a veš, tudi te, ki veš te, ne vem, Donald Trump, pa ta naša Slovenka, ona po mojem njega ful spoštuje, pa občuduje. Jaz mislim, da ja. Jaz mislim, da ful. Veš, ona je našla neki, že sorazmerno mlada v njem, kar v teh svojih vrstnikih ni mogla najdeti. Veš, ker danes pri 24, 25 vrstniki med sabo težko najdejo tisto, kar iščejo. A veš, kaj pa iščejo? Neko, mislim, to, da ne bojo se jebali v življenju vsak dan 10 ur, da ne bojo 30 let v najemniških stanovanjih, da ne bojo pizda hodili v najcenejše počitnice in tako naprej. In ko najdeš nekoga, ki ti rešuje vse te probleme, pa povrh tega, da te še dvigne iz tega povprečja, ki si ti rekel, da se začneš družiti z mogoče ljudmi, in živeti življenje, ki si ga ti predstavljal v sanjah, ta človeka lahko spoštuješ, mislim, a veš, ko občuduješ. To so anomalije, zdaj, a veš. Ja. Po moje večina ljudi ne bo dobila dobrih idej v... Že same veze, ki so 30 let razlik, so anomalije. Jih je po moje 1%, če so, pa je velika. Sem že malo pozabil, da je to tematika. Ja, ampak po drugi strani pa recimo imam par prijateljev, pa pravi, da je to ful naporno imeti. Recimo imajo mlajše žene in ne razumejo jokov, ki so jih imeli oni, ne razumejo muzike, ki so jih imeli oni, ne razumejo, da bi on počival, a veš, tako mi sem je rekel, ne parem je rekel, to je zelo praktične stvari. To je ful težko, ful je ta gap, a veš. A zvečer v posli, počivati moram. Ona ne razume, kaj? To je itak. Ja, res je. To lahko Jani pa Andrej povesta. Zgolj ona dva, ja. Kaj je bolj lušten? Počivati v posli ali ne počivati v posli zvečer? Škraba. Odvisno od dneva. Gremo se družiti, gremo probati kulinariko te restauracije in ful hvala vam za pozornost, tako kot vedno, tako da hvala vam, ker ste prišli.